Vsem skupaj dobrodošli in lepo pozdravljeni na posvetu za zdravje ljudi gre. Uvodne misli za to srečanje, ki je na nek način drugačno od običajnih srečanj, bo podal predsednik gospod Janez Janša. Izvolite. Hvala za besedo, lep pozdrav sem skupaj. Če bi šlo res za to, da podam kakšne daljše uvodne misli, potem bi imel kar tremo pred tem uglednim zborom tukaj dvorani in pred uglednim omizjem. Ne gre za to, da bi vas samo pozdrav tukaj in se vam zahvalil za udeležbo. Gre za nek čas, v katerem smo se zbrali, ko se ponovno razpravlja o tem, kako organizirati različne dejavnosti v Sloveniji v prihodnje. Nami so predčasne volitve, se pravi nek trenutek, ko se bo ponovno delilo karte in ko gre za pač v teh pripravah za nek čas, za katerega bi si mi želeli, da to ni samo razprava o površini, ampak tudi o globini problemov, s katerimi se v Sloveniji srečujemo. Zdaj, ko govorimo o zdravju, je to zagotovo poleg pravičnosti najpomembnejša vrednota ljudi. Pa če se tega zavedamo od samega začetka ali ne, mislim pa, da je ta zavest kar prisotna. Zaradi tega je tudi zdravje ali pa zdravstvo in zdravstveni sistem vedno v središču zanimanja ljudi in na ta način ali pa na tej podlagi tudi vedno v fokusu in v središču zanimanje upravljalcev države. Gre ne nazadnje tudi za ogromen podsistem, za lastno blagajno, zdravstvena blagajna je ena od štirih blagajn v državi. Od tega, kako ta sistem ali pa podsistem funkcionira, je v veliki meri odvisno tudi zadovoljstvo, razpoloženje, standard ljudi in tisto, čemu rečemo, oziroma tisto, čemu je slovenska ustava rekla blaginja. Brez ustrezne skrbi za zdravje, brez tega, da je ta vrednota varovana, brez tega, kar vi delate, ne, ko opravljate najpomembnejši ali pa najtežji, najzahtevnejši poklic v družbi, brez tega ni blaginje. V času, odkar Slovenija hodi po samostojni poti, je bilo kar nekaj konceptov na mizi, kako urejati zdravstveni sistem. Bila so takšna in drugačna pravljanja in zdi se mi, no, da smo še vedno sredi tega iskanja. Tudi v času, ko sem jaz oziroma ko je naša stranka vodila vlado, je bilo nekaj dilem in tudi pravljanja, tudi nekaj zmotnih prepričanj. Eno od teh prepričanj, na katerem smo ustrajali dolgo časa, je bilo, da je možno celoten javni sektor spraviti nek okvir, ko gre za njegovo funkcioniranje in tudi ko gre za nagrajevanje. Še vsebi to zadnje se je izkazalo za, po mojem mnenju, za iluzijo. Javni sektor je sestavljen najmanj iz dveh delov. Eno je administracija in neposredno neka državna upravila. Drugo so, bom rekel, bolj storitve v javnem sektorju. In če skušamo to preveč stlačiti skupaj, pride do anomalije, mislim, da smo s tem tako imenovanim enotnim sistemom plač v javnem sektorju tukaj delali napak. Ne samo v našem mandatu, ampak tudi že prej od leta 2002, ko se je to skušalo vse nekako v okvir in pač v teh 50 in še nekaj razredov stlačiti zadnjega administratorja v nekem ministrstvu in vrhunskega specialista v neki zdravstveni ustanovi. To enostavno ne. Glede na to, da ima tudi zdravstveni sistem svoje blagajno, oziroma ta tako imenovani zavarovalniški način financiranja, je po mojem mnenju povsem logično, da se znotraj tega uredi tudi plačni sistem in da se znotraj tega uredi tudi organizacija, tako kot je temu te dejavnosti najbližje, brez tega, da se skušajo.
neke stvari nategniti na isto kopito, tudi če ne gre. Ni zdravstvo edino, takšno, po mojem tudi šolstvo, takšen podsistem v družbi, ki se ga ne da čisto odvrt in še kakšnega bi se našel. Torej, toliko, rekel, izgubljenih iluzija, ne, tudi v čas našega mandata. Veliko smo se pogovarjali v zadnjih treh letih, kaj je šlo tukaj na robe, no in mislim, da je bilo pa eno ključnih strampoti, kjer smo skušali iskati rešitve tam, kjer se enostavno ne da najti. In tukaj, če že govorimo o zdravstveni reformi, eno od prvih potez v prihodnje, da bi morala biti ravno v tej smeri. To še druge stvari, ki so po mojem mnenju urgentne. Samo v zdravstvenem sistemu je po mojem mnenju veliko rezerv. Čeprav običajno, ne tam, v glavnem ne tam, kjer se običajno iščejo. Ker ljudje mislijo, da so. So tam, kjer v ozadju, kjer so stvari skrite. Verjetno boste o tem sami več kot nekaj rekli. Vem, zaključim to uvodno besedo. Z vami rad podelil samo še eno opažanje, ki verjetno ni samo moje, ampak zdi se mi, da tam je nekje od, tudi od leta 2002, ko se je začel delati ta enoten sistem plač v javnem sektorju, čeprav to nima nikakršne zveze s tem, poteka tudi neka medijska kampanja, nekateri so celo rekli medijski umor vašega poklica. Zdaj si sam ne znam razlagati, upravljate, kot sem že prej rekel, enega najzahtevnejših poklic v družbi. Tako je tudi sprejet med ljudmi, veliko odpovedovanje je potrebno, da je zdravje ali pa da je skrb za zdravje na takšni ravni v Sloveniji, na kakršni dejansko je. Kljub temu pa se pa vsaka napaka, do katere vedno prihaja, pleče ven, razpotegne na, rekel, prve strani časopisov in najbolj udarne termine televizijskih dnevnikov in se to neprimerljivo v primerjavi s tem, kar se dogaja v kakšnih drugih poklicih, pretirao, če uporabim milo besedo. Jaz mislim, da je tukaj potrebno poiskati nek vzrok in na to odgovarjati. Imate močne organizacije v zdravstvu, mislim, da bi se temu morali tudi one bolj posvetiti. Ko si sam potem, ne, na drugi strani, se pravi, ko si uporabnik vaših storitev in srečaš to, rekel, skrb, prizadevanje, vidiš pač drugo plat. Ko pa potem priješ domov in odpreš televizijo, ne, vidiš, da se jim primer vleče in vleče in vleče in da je potem to eno od osnovnih informacij ali pa predstav o zdravstvu, ki jih imajo ljudje, ko se z njimi pogovarjaš. Situacija se je spremenila, ne vem, zakaj se je nekdo odločil, da se gre v to medijsko kampanjo, ampak to nič ne koristi. Ne nazadnje, potem to znižuje motivacijo in če je motivacija nekje nizka, se moramo tudi tisti, ki smo uporabniki teh storitev, vprašati, ali nam to koristi. To je moje opažanje tudi, rekel, v pogovorih z nekaterimi med vami. Sem ugotovil, da smo dobili podobne občutke, ni pa tega noben, ni pa vzrokov, zakaj se to dogaja, noben globlje analizira. Še posebej, ker imamo na drugi strani, rekel, poklice v tej državi, ki so popolnoma zaščiteni pred vsako kritiko, čeprav so, bom rekel, tudi rezultati včasih pod vsako kritiko. Toliko, jaz vam želim, da danes, da je to nek odprti forum, ne, kjer se praktično pove vse. Z veseljem vam bom poslušal. Jaz in nekateri moji kolegi smo danes prišli sem zato, da poslušamo, ne zato, da tukaj govorimo. In vas vabim tudi, da ne vem, potem po 4. decembru, če bodo takšne možnosti in volje voljivcev,
da ste glasni, ne, in da prispevate k temu, da nekatere od teh zadev, ki so že dolgo na mizi, končno uredimo. Problemov nikoli ne bo zmanjkalo, ne, samo mislim, da je Slovenija na takšni ravni razvoja, da smo vsi skupaj toliko sposobni, da postavimo nek sistem, ki bo deloval, ker bodo stvari na svojem mestu, ker ne bo potrebno z nekim odrekanjem in silnim trudom posameznikov zagotavljati neke osnovne standarde, ne, ampak da bo to že sam sistem omogočil, da bo dobro nagrajeno in da tam, kjer so napake, da se bo to spreminjalo v dobro in slabega in da bomo na koncu vsi zadovoljni. Ja, tukaj je, se mi zdi, kar nekaj manevrskega prostora še. Ni pa ga možno zapolniti brez tega sodelovanja. Politika tega sama ne more rešiti, ne, tudi stroka tega sama ne more rešiti. Skupaj treba oblikovati rešitve in jih potem tudi skupaj zagovarjati. Hvala. Hvala lepa, gospod Janez Janši, in zelo prijazen pozdrav našim eminentnim gostom. Imeli bi veliko srečo, če bi mi na vseh področjih imeli tako priznane strokovnjake, kot jih imamo na področju zdravstva. Ne samo seveda na slovenskem, ne samo na evropskem, ampak tudi v svetovnem merilu. Tako resnično danes želimo slišati pogled vsakega posameznika, njegov pogled z njegovimi izkušnjami na sistem zdravstva, na to, kako zagotoviti boljše zdravje za ljudi. In vabim k predavanju profesor dr. Matijo Horvata, da nas usmeri v etiko, na področje etike. Izvolite. Lepa hvala za možnost, da sodelujem na tem sestanku. Zdaj bi imel se namen pokazati par slikc. Namreč ves čas se govori o etiki, o Hipokratu, v medijih zelo, zelo pogosto, vendar dvomim, da je kdo resno prebral to poročilo, dokumente, ki se tičejo etike od Hipokrata. To so stari dokumenti, bolj zanimivi za nas in se uporabljajo v sedanji dobi, so Maimonidesovi, res, da so stari že 900 let, vendar niso zgodili čisto nič na svoji vrednosti. Že prvi odstavek je zelo povedan, da zdravnik služi revnim in bogatim, zdravim in sovražnikom, dobrim in zlim, in da ne vidijo drugega v njem kot človeka, ki trpi. Potem tudi, da bi želja k dobičku in stanje slave moje umetnosti vplivala na me, ne dopusti pol, zanimivo od strani, od bolnikove postele, neletni elektrune, sorodnikov s tisočevimi na sveti in varuhe, ki vedno vse vedo. To je nevarna svojak, ki zaradi napuha onemogoči najboljše namere umetnosti. No in tako potrpežljivost in vse ostalo. Potem naprej samo nekaj odstavkov. Musitanus je zanimivo tole odstavek, kjer vsem enako odgovornost se nudi pomoč židom, kristijanom in muslimanom. To enakost etike do vsakega človeka, do vsake ravni v družbi je izredno pomembna. Tudi nikoli nisem bil pohlepen po nagradah za svoje zdravniško delo, nikoli ni name vplivo položaj bolnika in vedno sem enako odgovorno zdravil revveže in bogataše. Tukaj je zanimiv primer zdravnika, ki je prišel zdraviti Ludvika 14. in so ga vprašali zbrani knezje, kardinali, kako bo zdravil svojega kralja. Je rekel, kot brača.
ko so bili zaprepadeni in zdaj rekel, berača pa zraven te krave. No, potem so še številne druge etične, modernejše dokumenti od ženevske zaobljube helsinških dokumentov in kodeks slovenske medicinske deontologije sledi vsemu temu. Zdaj, danes bo bil govora tudi o denarju, seveda to vedno se prilepi na zdravniške sestanke, tudi denar. In večkrat slišimo o enem samem žaklju, v katerem je toliko to denarja in se ga več ne da biti. Vendar za tiste, ki govorijo o tem žaklju, sem vedno videl, da imajo tudi pripravljen žernik, mošniček zase. To, da so bili zame zelo neprepričljivi. No, tukaj bi jaz ne bi več... No, mogoče še tole, zdravnikova odgovornost se prikriva. Moralna, poklicna in kazenska je lahko si nekaj kazensko odgovoren, moralno si pa naredil svojo dolžnost. Lahko si poklicno odgovoren, lahko si poklicno upravil svojo dolžnost, pa si kazensko odgovoren. Mislim, ni vedno vse popolnoma usklajeno, kot bi je človek pričakoval. Zdaj se bom pa navezal na drugo, na drug prikaz, kjer bom skušal odgovoriti na nekaj dilem, ki je spostavil predsednik Janša. Kje so vzroki za razširjenost in priljubljenost zdravilskih metod? Ne, tukaj sem govoril o zdravilskih metodah. Ne. V organizaciji sodobne. Vzroki so v organizaciji sodobne družbe in slabosti izvajanja medicinske prakse. Nemogoče je, da bi se medicina izolirala in stanje in razmišljanje v medicini se je popolnoma ločilo od drugih dejavnosti v družbi, odnosno od družbe v celoti. Družba v celoti pa nepovratno izgublja stik z naravo. In izgubljanje stika z naravo potegne za sabo veliko stvari, ki bomo še pa govorili. Potem filozofija vse mogočnosti človeka, njegovem obvladovanju narave, birokratizacija, medicina, zapletenost diagnostičnih in terapevtskih postopkov, izgubljanje osebne odgovornosti zdravnika, nezmernost in nekritičnost pri pripisovanju zdravil, nerazumna propagacija in skvaljene dosežke sodobne medicine in lažni obleti in izgovor v medicinski praksi. To so samo nekateri stvari, ki pravzaprav zmanjšujejo ugled zdravnika, ki so obrnili medije masovno proti zdravništvu. Da gremo malo v detalje. Izgubljanje stika z naravo. Rojstvo in smrt se dogajata drugje, ne doma, ne pred očmi. To se dogaja v porodnišnicah, bolnišnicah in domovih za ostarele in ljudje so popolnoma izgubili tudi občutek zastaranja in smrt. Ne. Stare ljudi se rajši deponira, da tako malo grobo rečem, v domove za stare in smrt ne se dogodi v bolnišnici, izven drugje od oči ljudi. Narava je odr za turiste, ne opazujejo ogrevanja smrti živali in rastlin. Ne. Včasih so, je bilo jasno, žival umre, rastlina umre in tako naprej. Ne. Zdaj sta pa bolezen in smrt sta postala napaki, tako kot v stroju. In sodoben zdravnik, tako gleda naša družba, naj tako na tako okvar odprav, sicer je verjetno nesposoben, nevesten ali pa slabo upremljen. Birokratizacija
ja, birokratizacija medicine. Postala je površinska, uradna in večkrat neosebna. Premalo časa za kliničen pregled, predvsem za anamnezo, ki je osnova in diagnostike in stika z bolnikom. Ne moreš ti v 7 minutah rešiti vsega. Večkrat sam sem že 50 let v medicini. Imam dosti prakse, ampak včasih moram se posvetiti bolniku in se z njim pogovarjati tudi 50 minut, da pridem do jedra njegovih težav, pa da zapišem zadevo. Kje bom to rešil v 7 minutah, ki je na razpolago splošnemu zdravniku? Tudi, no, to sem omenil, predpisano število pregledov in posegov na uro. In nekateri kar naprej hočejo najdeti objektivna merila za vrednotenje zdravnikovega dela. Ko sem prišel v prvo službo, že davnega leta 1961-1962, mi je direktor zdravstvenega doma rekel, čez 3 mesece bomo vprašali se po učinku. Sem rekel, ne verjamem, je rekel, tako star pa konzervativen, ne? Ampak še zmeri je stvar taka. Izogibanje opredelitvi bolnikove prognoze. Vsi se bojijo tudi večkrat povedati in oceniti, da je recimo prognoza infausta, da se recimo treba usmeriti drugač kot po recimo po nekih učbeniških kriterijih pri določenem bolniku. Zaradi zapletenosti in diagnostičnih in terapevtskih postopkov je preiskave in zdravljenja vključeno veliko število oseb. In veriga obravnave pač tako čvrsta, kot njen najšibkejši člen. In zato se tudi izgublja osebnost, oseba odgovorna zdravnika. Zdaj, kako bolnik razmišlja, sem poskusil tukaj potegen. Tako razmišlja, sodobna medicina je sposobna vsega, se je veliko poročilo v njenih dosežkih in čudežih. Zakaj so pa zdravniki ravno pri meni in mojemu svojcu tako nesposobni, malomarni, neuspešni, da razmišlja o njih? Zakaj me pošilja na številne mučne preglede, zdravje se pa slabša? In na se zadnje, kdo je sploh odgovor za moje zdravje številnih zdravnikov? Ali izbran zdravnik? Ali tist, ki me je pregledal v specialistični ambulanti? Ali tist, ki me je sprejel na oddelek in pride včasih na vizito? Ali tist, ki me je pregledal na rentgenu? Ali tist, ki je opravil ultrazvok? Ali tist, ki me je operiral? Ali tist, ki mi piše zdravila? Ne, tako je v dilemi večkrat bolnik in dejansko je zbegan in nezadovoljen z sodobno medicino. Prepogosto so lažni, obeti in prozorni izgovori, recimo tak. Banalen zgovor, ne? Če bi prišli na primer dovolj zvode, se ne bi zgodila taka in taka posledica. Vse to je večkrat res, ampak večkrat pa tudi ne. Ne? Lahko preventivni pregledi pogosto zagotavljajo pregledano, da je zavolan pred boleznjo resnice, pa lahko drugačna smrt zaradi srčnega infarkta, možganske krati, lahko nastane v odhodu iz stanove, kjer so bolniku pravkar zagotovili, da je vse v najlepšem redu. In seveda, taka posledica zbudi vzajec velik hrup in kar je pa večkrat spokojno nekaj. Nekritična polipragmazija pri predpisovanju zdravil. Nekateri bolniki imajo predpisanih tudi 20-30 zdravil, ne da bi predpisovalec, pa tudi časa nima, kot sem prej omenil, pomisli na njihovo medsebojno delovanje ali toksične učinke. Seveda tukaj se opleta tudi vse mogočna farmacevtska industrija. No, to je bilo namenjeno Raslov stavk proti homeopatom pa proti zdravilcem, kar znanost ne more povedati, človeštvo ne more vedeti, ne? Tisti so izven znanosti. Je pa, kar se tiče medijev, pa kljubi družbi, je pa Proust napisal pomemben stavk, dejstva nimajo dostopa v svet prepričanja in ker prepričanje ne izvira iz njih, največ, ga tudi ne more uničati, naj mu oporekajo še tako ustrajno, vendar ga ne obnajajo. Se pravi, prepričanje ne izvira iz
dejstvu. In še tako navajanje dejstvo, še tako utemeljeno navajanje dejstvo velikrat je brezuspešno, ker ljudje veliko krat pozabljeno vse to. Tako s tem bi je zaključil take uvodne misli, mogoče, pa hvala lepa. Vam je profesor Marko Noč, ki bo podal vizijo urgentne medicine, vsi ga poznamo, da je od tam doma. Najlepša hvala za vabilo. Skratka, jaz prihajam iz proizvodne. Vajen sem reševanja konkretnih kliničnih problemov in sicer že 24 let v intenzivni medicini, približno 12 let v interventni kardiologiji. Zelo nevajen sem pa takih nastopov in iz neke konkretnosti ne znam pobegati. Zato bom tudi danes tole z mojo zelo kratko predstavitev brez diapozitivo spremljen samo v tri točke. Prva stvar je, ko recimo gledamo bolnika, ki ga kritično bolnega pripeljejo k nam in potem analiziramo vse točke, od takrat, ko je bolezen nastala, tudi ponavadi takrat so sam laiki zdravi. Do trenutka, ko pride urgentna ekipa, do trenutka, ko pride v bolnišnico, sprejemni del in potem vidimo na številne izgubljene priložnosti. In dejansko zaradi tega sem se jaz to predstavitev izbral. Zdaj v bistvu nastopam ne samo v svojem imenu, jaz sem tisti zadnji člen verige, ampak tudi v imenu svojih kolegov, ki so vodilni na tem področju v Sloveniji pri hospitalne urgentne medicine in s katerimi sodelujemo pri konkretnih primerih, pri konkretnih bolnikih, za katere vem, da se lahko na njih zanese. In prva točka je, da se lahko celovito uredi sistem nujne medicinske pomoči prehospitalne za formiranjem agencije za nujno medicinsko pomoč. Jaz vem, da so agencije nepriljubljene in razumem, vendar dobra agencija, ki ima za sabo stroko, ki ima za sabo stroko, ki ima kontinuiteto, ki se ne menja ta pogled, vsakič, ko se zamenja minister, ima sigurno perspektivo. In naloge te agencije so številne, od ureditve dispečerskega sistema do ureditve helikopterskega transporta. Nedavno sem bil na zagovoru doktorata, ker se je izkazal, da je razen pač v vašem mandatu kratek čas, ko je doktor Bručan uspel enkrat v Sloveniji urediti za nekaj mesecev medicinski helikopter, smo mi praktično edina dežela, ki vsa reševanja potekajo samo z vojaškim in policijskim helikopterjem. Mislim, da je to treba urediti. Potem naslednja stvar, urgentni centri. In potem naslednja stvar, ki se mi zdi pa izjemno nova, vendar neverjetno pomembna za slovensko zdravstvo, za slovenske bolnike in ne zahteva veliko financ. In to je pa tista druga točka. To je pa izobraževanje laikov v urgentnih stanjih. Mi imamo zaenkrat zelo okolev sistem učenja pa raznih vozniških izpitih in te zadeve, ker je poudarek na nekem povezovanju, mobilizacijo in blazno narobe je, če se tiste povoje malo čuden prekrivajo. Gre pa za osnovna stanja, ki jih mora prepoznati vsak laik. Srčni zastoj, nezavest, akutna bolečina v prsih, sumna možgansko kap, poškodba glave, če nekje človek zunanje krvavi, da ve, da to prepozna. Skratka, 5 do 6 stanj in seveda ustrezni ukrepi. Od masaža srca do uporabe avtomatskih defibrilatorjev. Mi imamo po Sloveniji več kot 300 teh defibrilatorjev, vendar nimamo mreže, ne vemo, kje so, niso označeni ljudje, varnostniki, niso zadovoljivo izobraženi. Do v bistvu prepoznajo možganske kapi, kjer je ključna stvar, seveda čas, tako kot pri prsni bolečini, pri srčnem infarktu. Skratka, 5 do 6 urgentnih stanj za 5 do 6 ukrepi. In ko jaz gledam svojo hčer, ki je stara 10 let in znajo mobitele vse najdeti in na internetu še bistveno preveč, kot si seveda želimo, a ne, absolutno vidiš, da že v 5. razredu osnovne šole je dejansko so možgani, je pripravljenost, da se to naredi. Imamo lep primer Slovenj Gradca. Tam so entuzijasti organizirali tečaj avtomatske defibrilacije in življenja za 8. razred osnovne šole in je super uspelo. In jaz mislim, da ta pouk mora biti od 5. razreda
naprej celo osnovno šolo, srednje šolo in tudi fakulteto. Če sem se jaz na medicini učil, politologijo, sociologijo, filozofijo, ne vem kaj, se bojo še pravniki na podmisli tistih pet stvari v urgentni medicini učili. Ker bistvo je, da v 90% plus je v urgentnem stanju prisoten laik. In ključno je te ukrepanje laika. Mi, ko gledamo nazaj, vidimo, da laiki enostavno ne prepoznajo teh enostavnih stvari in s tem bi mi brez troškov zmanjšali izjemno smrtno zaradi teh urgentnih stanj. To je ena taka stvar, ki bi mogla biti projekt Ministrstva za zdravje, odnosno te agencije in Ministrstva za šolstvo, da se spremeni kurikulum v seveda sodelovanju stroke in se ta zadeva uvede v šole. In jaz roko damo ogen, da Slovenija bo pač na tem področju verjetno pionir v svetu za nič denarja in z glasno dobrim uspehom. Tretja točka. In to je tudi zadnja točka, o kateri bom govoril, je pa seveda ta moja kronična rana, ki jo mediji marsikdo od vas že glasno dobro poznajo, to je pač nova urgenca, nove intenzivne enote v prizidku kliničnega centra v Ljubljani. To je absolutno ključna investicija, po mojem mnenju, v zdravstvo slovenskem, ki mora biti prednostno speljana. Jaz se zavedam težke finančne situacije, vem kakšna je realnost, vendar vem, da pač ko ni denarja, so prioritete še toliko bistveni. Kar se tiče stroškov, mu pa sam en primer povedal. Glede, to je USB. Moja kolegica, tudi predstavnica enega oddelka, je ta USB naročila preko kliničnega centra. In cena je bila 34 evrov. In je to dobila pismeno. Ko je šla sama v trgovino, isti USB je bil 17 evrov. In potem je vse to dokumentacijo zbrala in poslala naprej na številne nivoje, zgodil se ni nič. To se pravi, v analogiji, ker vem, da pač je to verjetno prej pravilo kot izjema, investicija 120 milijonov, kot je za ta novi urgentni center, odnosno DTS prizidek, bila komod 60 milijonov. Skratka, jaz se pridružujem tistim, ki menite, denarja v zdravstvu je še vedno, da je veliko rezervo in mislim, da moramo narediti za slovenske bolnike tisto, kar je dejansko temelji na strokovnih prioritetah in vedno niso povezane z velikimi finančnimi vložki. Hvala lepa. Profesor dr. Metka Zorc, izvolite. Brez učinkovite organizacije ni uspešnega zdravljenja. Spoštovane kolegice in kolegi, spoštovana gospa predsednica zdravstvenega sveta Slovenske demokratske stranke, spoštovani gospod predsednik Janez Janša, spoštovane kolegice in kolegi, danes je sigurno za slovensko medicino poseben dan. Ko vidim vas vse tukaj, že dolgo ni bilo na slovenskem takega zbora. In vesela sem, da je to tako. Slovenski zdravniki se zavedamo poslanstva. Poslanstva, ki ga opravljamo v slovenskem prostoru. Ker so se končali Tavčarjevi dnevi pred nekaj dnevi in je bil profesor Tavčar, moj sorodnik, je pred mnogimi leti napisal knjigo Poslanstvo slovenskega zdravnika. Slovenski zdravnik je vedno v slovenski družbi imel posebno poslanstvo. Tudi naš poklic, ni samo poklic, je poslanstvo, ki ga opravljamo v dobro ljudi. Zaradi tega poslanstva smo morda tudi posebna skupina in morda je z nami celo težko. To so ugotavljali tudi oče koronarne kirurgije v svetu in dobro izkušnjo, ki sem jo dobila, ko je gradil svojo kliniko, ki je največjih centrov za srčno kirurgijo, je temeljila na postavljanju človeka, pacienta, v osrednje ospredje našega dela in na dobri organizaciji zdravstvenega dela, zdravstvene službe.
slovenska medicina danes, vsi vemo, kje smo in da stojimo pred izzivom, ko moramo ohraniti naš zdravstveni sistem, da bo deloval učinkovito, sodobno, po najmodernejših principih današnje medicine in sveta, vendar, da bo tudi poceni. Kako združiti to? Verjamem, dragi kolegi, da smo to sposobni, da smo to sposobni napraviti samo z veliko energije. Zato ne bom govorila o medicini danes. Kaj moramo storiti znotraj stroke? Je temeljno vprašanje, ki nam niti politika temu ne more pomagati. Prvo je 10 točk, ki sem jih napisala, kaj mislim, da je potrebno storiti. Prva je spoštovanje bolnika, ki nam je zaupal svoje življenje. In vemo, da delamo dobro, kajti imamo dobro medicinsko šolo. Spoštovanje učiteljev in njihovega dela, no to pa včasih pogrešam. Spoštovanje kolegov in njihovega dela, tudi to včasih pogrešam. Sposobnost korektnega komuniciranja in povezovanja stroke v dobro zdravljenja bolnika. Spoštovanje osebne bolnikove izbire, izbire zdravnika, ki predstavlja temelj v sodobni demokratični družbi. In spoštovanje novih idej kolegov in razvoja znanstveno-raziskovalnega dela, spoštovanje in želja hotenje kolegov, ki mislijo drugače, uporabiti modrost odločanja pri strategiji zdravljenja bolnikov in se izogibati ter zavedati se odgovornosti in nezdrave agresije. Osebna poštenost pri presoji rezultatov dela, individualna in skupna, je temelj dobre medicinske prakse. V ospredje našega sistema dela je vse, kakor potrebno postaviti mi in ne jaz, kajti sodobna medicina je timsko delo in ni delo posameznika. Torej, slovenski zdravstveni sistem danes potrebna je nujna poštena analiza trenutnega stanja, zakonodaje, celotnega zdravstvenega sistema, incidence obolenj in tako dalje in tako dalje. Vendar, kaj naj bo slovenski zdravstveni sistem jutri? Nova sodobna zakonodaja je nujno potrebna. Sodobna organizacija zdravstvenega sistema, zavarovalniškega sistema, naj bo tak in drugače. Zavedam se, da je v slovenskem prostoru zelo veliko dobrih ekonomistov, pravnikov, da današnji zbor tudi podpira, da bo tudi zavarovalništvo postalo dobro organizirano. Torej, zavarovalništvo, da ljudi ne bo strah. Sem proti plačevanju storitev iz lastnega žepa, potrebno je napraviti sigurni za uporabnika pošteni pravičen dostopen zdravstveni sistem, da se ne bodo stari ljudje bali, da bodo morali plačevati storitve iz lastnega žepa, kot se dogaja ta trenutek danes. Preobraziti tako imenovano zeleno knjigo, ki je absurd in se vleče iz stare Jugoslavije, iz stare družbe, ki je popolnoma neuporaben. Potem plačevanje zdravstvenih storitev po opravljenem delu, opredelitev primarne, sekundarne in terciarne dejavnosti, sodobna organizacija zdravstvenega varstva na primarni ravni s poudarkom na razvoju družinske medicine in razvoju osebnega zdravnika, družinskega zdravnika, ki naj predstavlja temelj sodobne medicine v današnji družbi. Povečan pristop do specialističnih storitev in organizacija izven bolnišničnega zdravljenja je temelj sodobne medicine, ki jo vidimo v svetu. Potem pa seveda so številni pristopi, kako reorganizirati delo oddelkov, bolnišnic, opredeliti mrežo ustanov, zagotoviti potrebno enako strokovno raven, izobrazbo, uvedbo sistema opredelitev stroškov zdravljenja, po posameznih medicinskih storitev in seveda razvoj preventivne dejavnosti v slovenskem prostoru.
V slovenski medicinski prostor je potrebno uvesti pozitivno energijo, ustvariti prijazno delovno okolje, razvoj stroke z dodatno izobrazbo, raziskovalnim delom in nagrajevanje po opravljenem delu. Seveda je vprašanje, kje zagotoviti materialna sredstva. Po prepričanju mnogih profesorja Noča in mnogih, ki smo iz stroke in ki smo delavci, bi rekla tako na kratko, vemo, da je denarja v sistemu dovolj. Samo potrebno ga je dobro uporabiti, paziti na vsak evro, bi rekla, in na osnovi tega gledanja stroškov dobre medicine tudi organizirati dobro klinično prakso. In seveda denar je dovolj, tudi pri naročanju, kot smo videli primer, pri naročanju raznih materialov, ki mora biti centralno organizirano, bodi si preko ministrstva, zavarovalnice, sistemov je več, potrebno je pogledati samo čez mejo. No in primarij Kirbiš mi je rekel, kako se da, pokaži, kako se da iz štale organizirati dobra ustanova. Najeli smo prostore, kako smo začeli z velikim entuzijazmom, skoraj brez denarja. To je oddelek, ki smo ga dobili, tako so izgledali prostori in kako smo delali sami z veliko vnemo, nadzorom. Razvoj centra, ki danes predstavlja tretji slovenski srčni center in je v mreži zdravstvenih storitev in ni privatna ustanova. Privatni so samo lastniki, humanitarne organizacije, delujemo pa po istem principu kot klinični center, v dobro bolnika, v prijaznem okolju, z predstavitvijo rezultatov dela, z kolegi iz tujine, z stalnimi strokovnimi izpopolnjevanji, z idejo posvečeno bolniku, v prijetnem nasmejanem okolju. Vzorec imamo, lahko ga kopiramo na vseh nivojih, kaj ti da se, in z tem, da so naše storitve eno tretjino manj plačane kot v kliničnem centru, vseeno nekako preživimo, čeprav težko, vseeno imamo danes najboljši rezultat zdravljenja v državi, torej da se, kolegi, stopimo skupaj in postavimo vse ustanove na zemljevid sveta. Odprimo slovensko medicino, ki je dobra medicina, svetu. Dogajajo se preobrazbe. Ameriški bolnik potuje na zdravljenje drugam. Stvari so se spremenile, zrasli so centri v srednji, južni Ameriki, Aziji, Turčiji, v Evropi, v Švici. Odprimo možnost zdravljenja tujih bolnikov, postavimo našo lepo deželo na zemljevid sveta in tudi to je ena od možnosti razvoj preventive zdravstvenega turizma, možnosti zdravljenja tudi tujcev in to je vizija novih idej, ki smo jo združili v forumu slovenskih zdravnikov iz domovine in tujine, kjer deluje skupina nas, predvsem v povezavi z kolegi, ki vršijo stalno izobraževanje naših mladih zdravnikov v Houstonu, Stanfordu, na Favaloro Foundationu in to znanje je dragocena vrednota, ki je zaston in ki so nam jo omogočili naši kolegi rojaki iz tujine. Napravimo to deželo srečno in zdravo, napravimo to deželo v evropskem prostoru kot oazo miru, zdravja in veselih ljudi. Hvala. Hvala lepa, profesor Sorčeva, zelo, zelo spodbudno in lepo slišati tudi na koncu spodbudne besede. Vabim profesor Turk Josipa, pardon, kar izvolite, sem malo zamenjala na kličku. Ja, prav. Ja, tudi jaz bi se moral zahvaliti, da sem bil povabljen na ta posvet.
55 let sem zdravnik. Dobrih 40-45 let sem bil predvsem izvajalec zdravstva kot internist. V zadnjih 10 letih pa sem predvsem uporabnik tega. Iz vsega tega sem si postvaril določena izhodišča, kaj bi bilo še za storiti v naši medicini za njeno izboljšanje. Od samega začetka, ker sem bil zdravnik, sem se srečaval s problemi reforme zdravstva. Mnogi so nastopali kot reformatorji, eni večji, eni z večjimi ambicijami, eni z manjšimi, eni manj uspešno, hudo uspešno, pa prav nihče ne. Jaz mislim, da ni reforme in da tudi ni človeka, ki bi znal stres iz rokava, kako storiti, da bi bili ljudje bolj zadovoljni z nami, z zdravniki in da bi tudi mi lahko bili zadovoljni bolj z našim delom. Tam nekako slabih 20 let je minilo, odkar sem bil prvič povabljen, da iznesem neka svoja stališča, kako zboljšati medicino. Moje izhodišče je formirano na osnovi moje kariere, take in druge, kot sem omenil, in je skladno z vsem tem, kar so povedali moji predgovorniki. Nekaj moramo pa vedeti. Vse, kar želimo izboljšati, bomo izboljšali korakoma. Mi vemo, kaj je dobro v organizaciji našega zdravstva in se zavedamo, vsi jaz mislim, kaj je slabše. In kaj moramo popraviti? Nekaj pa je, kar ves čas poudarjam. Vedeti moramo, kaj določena storitev stane, kaj sploh stane to, kar delamo in nagrajeni moramo biti tako, kot zaslužimo in kar smo storili. Ne plača, ampak nagrada za naše delo, za konkretne storitve, ki jih posameznik opravi in ki jih opravi z ustrezno strokovnostjo. No, iluzija po neki veliki reformi je, mislim, s prakso mimo. Jaz bi samo še nekaj navedel, kar sem osebno doživel. Pred 3 leti sem bil operiran v Švici na vretencih, vratnih. Zdravnik, ki je pravil to storitev in ki je nadzoroval moje zdravljenje tekom 4 dni hospitalizacije, je dobil 10.000 frankov za svoje delo, to je 5.900 evrov v naši valuti. Anestezist je dobil za poseg, ki je trajal dobre pol ure, je dobil 1.500 evrov. Primerjamo naše nagrade, nagrade naših zdravnikov, pa tudi drugega osebja medicinskega, za opravljeno storitev. Kje se zgubi ta denar, kot sem se informiral v kliničnem centru. Ta poseg bi pri nas, ki je v tem v celoti ocenjen in tudi plačan v znesku 18.000 evrov, bi pri nas stal 15.000 evrov. Kje se zgubi torej vse to? Jaz se strinjam s tem, kar je pred 2 mesecema rekel
nekdani predsednik zdravniške zbornice Marko Bitenc, da ves ta zadrega za sredstv je predvsem zadrega, kako najdeti sredstva za birokracijo, za administracijo in vse drugo, kar je tisto, kar organizira zdravniško delo. Zdravniško delo je tisto, ki je osnova in temu moramo stremeti, da bomo vedeli, kaj, kako kdo stori in kaj je za to nagrajen. Hvala. Profesor dr. Turk, vabim pa profesor Vesno Šva, kajti danes, ko je v Sloveniji 110 tisoč brezposelnih, so razmere tudi na področju duševnega zdravja še kako težke in posamezne rešitve, ki pa seveda ne pomeni, da izrinjajo druge, so le zgolj predlog, k neki tudi izboljšanju ureditvi bo postala, bo predstavila gospa Vesna izboljšanja. Spoštovana predsednica, spoštovani kolegi, hvala za povabilo. Nekaj besed bi rada spregovorila o problematiki duševnega zdravja ali pa duševnih motenj pri nas in o tem, kakšne bi bile možnosti za to, da bi skrb za ljudi za duševnimi motnjami boljše organizirali. Torej, najprej rečem, nekaj problemov imamo na tem področju, v tem prostoru. Prvi je sigurno huda epidemiološka situacija. Zdaj, najbolj enostavno reči, vsak četrti ali vsak tretji izmed nas bo enkrat v življenju doživel duševno motnjo. In ta pogostost je še do pred kratkim zelo naraščala. Skratka, pogosto duševnih motnjo raste, najbolj pogoste med njimi so motnje, ki so povezane s tesnobo, s depresijo, pa odvisnosti in pa med katerimi seveda najbolj pogosto odvisno od alkohola. Zdaj tisto, kar je novo v epidemiološki sliki, je to, da večina ljudi za duševnimi motnjami pravzaprav zboli že v enem zgodnem življenjskem obdobju in da je to treba upoštevati pri tem, kako načrtujemo preventivo oziroma kako organiziramo tudi zdravstvene službe na način, da bi lahko čim več teh duševnih motenj preprečili. In ta velik slovenski problem, ki je še zdaleč ni rešen, čeprav je pogosto samomora v našem okolju precej padla, še vedno imamo v primerjavi z drugimi evropskimi državami zelo visok količnik samomora, posebej med starimi ljudmi in velika večina samomorov se seveda zgodi pri ljudih, ki imajo duševno motnjo. Zdaj, pogosto samomora, kot sem rekla, v Sloveniji nekoliko pada. Tisto, kar pa lahko vidimo iz pregledov stanja, pa je, da se to zelo močno razlikuje med posameznimi regijami v Sloveniji. In tukaj se začenjam ukvarjati z drugim problemom, to je pravzaprav problemom organizacije služb za duševno zdravje. Mi pravzaprav ne vemo čist jasno, kakšne so potrebe glede organizacije služb za duševno zdravje v naši državi, sklepamo pa lahko na to na podlagi količnika samomora, ki, kot vidite, je najvišji tam, kjer je bruto družbeni proizvod najmanjši, tam, kjer so ljudje najrevnejši in kjer je zanimivo tudi najmanj zdravstvenih služb. Skratka, imamo področja v Sloveniji, ki so posebej psihiatrični, ki so zelo visoke, kar se tiče potreb po skrbi za duševno zdravje, posebej, če ga merimo za samomorom in pa za nekaterimi drugimi kazalniki duševnega zdravja tudi. In v teh področjih imamo pravzaprav najslabšo preskrbljenost z psihiatričnimi in pa z drugimi službami. Drugače pokazano je to takole. V področjih, ne, kjer je svoj rizik za samomor največji, to je Zasavje, ne, Pomurje, pa jugo-vzhodna Slovenija, je pravzaprav preskrbljenost za zdravstvenimi psihiatričnimi kadri najslabša. Torej,
Problem ni samo seveda pogostost, ampak problem je tudi naša organizacija, Služba duševno zdravje, s katero očitno ne moramo povsem dobro odgovoriti na potrebe. Dejstvo je, da se Služba za duševno zdravje povsod po svetu, ne, in priključila se to organizacije, so taka, organizirajo tako, da je velika večina skrbi pravzaprav poteka na osnovnem nivoju. Najprej se ljudje pomagamo sami, seveda, in to je najceneje. Potem pa seveda poskuša na probleme, na velike probleme odgovoriti osnovno zdravstveno varstvo s svojimi službami. To osnovno zdravstveno varstvo pa ne more vsega opraviti samo, posebej ne pri nas, kjer imamo zelo malo splošnih zdravnikov in so tudi ti preobremenjeni, ampak potrebuje neko asistenco psihiatričnih služb. Torej, tisto, kar je v tem tretjem ali četrtem kupčku zgoraj in piše Community Mental Health Services, je nekaj, kar pri nas še ne obstaja, je pa povsod po svetu opredeljeno kot neka nujna asistenca osnovnemu zdravstvenemu varstvu, kar se tiče skrbi za duševno zdravje. In ne gre na tretji problem. Tretji problem je seveda alokacija velikih ali pa sredstev, ki jih mi usmerjamo na področje duševnega zdravja. Torej, v Sloveniji seveda, kot vidite, ne rastejo domovi in druge inštitucije, socialni zavodi, kot bodo podeželi. Torej, zadeva je očitno uspešna, profitna, vsako leto se poveča število domov v tem dvoru, profesor Horvat, približno za 1000 v Sloveniji, ne, in tako. In seveda se potrebe pa se kar še kaže, kar še bi morali imeti še kar nove. Jaz se sprašujem, če vsak od nas pogleda sam vase in se vpraša, če bi želel, ne, svojo starost prebiti v taki ustanovi, bi verjetno večina odgovorila, da ne. Vendar pa vlagamo v to rast, ne, teh socialnih zavodov, enormna sredstva tudi zdravstvene. Torej, stroški, kar se tiče duševnih bolezni, so povsod po svetu ogromni, tudi pri našem okolju nekje med 4-4% bruto proizvoda so, če ocenjujemo pravzaprav zelo konzervativno, ker se stroškov zdravljanja pridružujejo še stroški invalidskih pokojitev, pokojitev sredstva 10% prve kategorije in pa stroški, ki jih nosijo družine, ki skrbijo za ljudi z duševnimi motnjami. Torej, možnosti za odgovor na te 4 velike probleme, kot jih jaz vidim na področju duševnega zdravja, je pravzaprav to, da začnemo tudi v tem okolju bolj resno delati na tem, da bi podprli osnovno zdravstveno varstvo z nekimi skupnostnimi psihiatričnimi delovnimi skupinami, ki bi lahko izvajale preventivo in odgovarjale na potrebe ljudi za duševnimi motnjami v lokalnih skupnostih, sprav na nekih obvladljivih območjih. Ravno psihiatrične time, ki bodo pomagali splošnim zdravnikom, zato, da bodo lahko odgovorili na potrebe njihovih starejših, mladih in pa odraslih z različnimi duševnimi motnjami. Tako je organizirana psihiatrija v večini držav po svetu, pa ne samo v razvitih, ampak tudi v manj razvitih, ravno kar se s tem ponaša Albanija, Romunija in tako naprej. Torej, gre za povezavo, ne za narediti nekaj novega, ampak za povezovanje obstoječih služb na lokalnem nivoju. Za povezovanje osnovnega zdravstvenega varstva s psihiatrijo in z drugimi akterji, ki delujejo v tem prostoru, to so službe, socialne službe, v centrih za socialno delo in pa v nevladnih organizacijah. Zdaj, mi smo v psihiatričnih bolnicah za vzorc, ne, naredili v preteklih letih ustanavljali neke delovne skupine, ki so spremljale najtežje bolnike po odpustu iz bolnice, in pri teh bolnikih pravzaprav dosegali enormno zmanjšanje števila hospitalizacij, kar je pokazalo samo to, da lahko z nekimi skupnostnimi intervencijami, za tem, da spremljajo pacijente zunaj njihovih po odpustu iz bolnice, tudi doma, da pravzaprav lahko bistveno zmanjšamo trpljenje, ki ga povzročajo ponavljajoče se, posebej hitro ponavljajoče se hospitalizacije pacijentom in družina, pa tudi stroške te celotne obravnave. Organizacija služb, tako kot sem jo pokazala na začetku, torej na lokalnem nivoju, po številnih študijah prinese tudi nekoliko manjše stroške obravnave, čeprav ne po vseh študijah enako.
Nasploh lahko rečemo, da drži, da čim več se vlaga v osnovno zdravstveno varstvo, tam bolj učinkovite so službe, ne, v državah in da je to, da je učinkovito zdravstvenih sistemov bistveno boljše, če se veliko vlaga v osnovno zdravstveno varstvo in če se v primerjavi z specialistiko. Torej, moje zadnje vprašanje bolj kot odgovor za ta zbor pa je, kako pravzaprav dosežete, da bo slovenska psihiatrija začela biti organizirana bolj po regionalnem principu. Ali lahko, zato ker vprašanje je treba tako organizirati, pravzaprav ne more več obstajati. Glede na ogromne potrebe je potrebno seveda organizacijo dosežiti, zdaj bomo to dosegli z nekaj reorganizacijo bolnic, z nekim deinstitucionalizacijo socialnih zavodov, ali bomo direktno vlagali sredstvo v osnovno zdravstveno varstvo, je pa stvar odločitve, politične odločitve. Hvala lepa. Hvala lepa. Dovolite, da v tem drugem delu povabimo še k govornici mlade zdravnike in zdravnice, da le ti povedo svoj pogled tudi bolj fokusiran na osnovno zdravstvo. Povabili smo tiste, ki so sami izrazili interes, da želijo nekaj povedati. Tudi po tem principu je danes vse skupaj organizirano. Torej, nobenih predkvalifikacij in tako naprej. Mladi so tu. Jaz bom povabila kar gospod Tanjo Petković, jaz vas ne poznam. Je ni tukaj. Gospod Denis iz Ptuja je tu. Kam pa so ušli? Zdaj zgleda, imajo tako tremo, ali ne? Ki pa so? Ja, zgleda, da so res ušli. Pridejo. Tanja Petković je prišla, samo što nekaj razli. Ja, no dajte, da pride. Dajte, da pride naprej. A so vsi sune, vsi štiri, ali kaj? Dej nekaj klica. A vi ste tu? Ja, potem pa izvolite. Ja, izvolite. Krištof, ste vi Krištof? Ja, kar izvolite. Krištof, Zivnik. Ja, torej, da zaključimo nekako s pogledom mladih, potem bi pa sledila razprava in odgovori naših cenjenih profesorjev in pa gospoda Žiberna in gospoda Cukjafija, ki bo sta pred tem aktivna. Če pa lahko še res povabite te mlade, kdo je kje od organizatorjev, ker trije bi morali še biti. Rešpik moja pred vami, vič, da so vsi vam živi. Včera sem skupaj. Moje ime je Krištof Zivnik, jaz sem zdravnik z podeželja Ziga, sedmik z Zasijo. Zdaj, ko sem zaznal vseh profesorjev, tukaj je ena osrednja ključna točka vseh stvari, je organizacija, financiranje, kako prideti na čim boljši način oziroma čim bolj racionalno skozi celotni postopek našega zdravljenja in v bistvu kvalitetno zaključko zdravljenja pacijenta. S tem se ukvarjamo tudi zasebniki v osnovnem zdravstvu, zobozdravstvo sploh, kjer je kompetenca zelo velika, na področju nabave, materijalne in tako naprej. Zdaj, na mojem področju sem hotel racionalizirati stvari tako, da bi v bistvu nekako je bila ideja, da bi hotel sem prideti direktno do proizvajalca in pri njemu kupiti recimo operacijsko mizo. Seveda, to je skoraj nemogoče danes. Ampak da se, odgovor se poiskal na internetu. Skratka, socialnim omrežji s pač idejo skupinskega naročanja prek interneta dejansko se pa zdravnik lahko posežil v distribucijsko linijo pred vse posrednike. In dokaz je mediko, zdravniška trgovalna skupnost. Ustanovljena je bila pred enim mesecem, deluje pa na zelo preprost način, če bi se navezal na profesor Noča, ki je rekel, da dejansko v bistvu na USB vključil za 34 evrov. Prek dejansko skupinskega naročanja se ga da dobiti, jaz mislim, da 12 evrov. Osnovni namen je pa čisto preprost. Se pravi, zdravnik za svoje delovanje potrebuje material, produkt, kar bolj.
Zdaj seveda sam ne more kupiti to prek proizvajalcev, če se jih pa več skupaj poveže, pa lahko skupaj naročuje prek proizvajalcev. Stvar je v tem trenutku tako nova, da kar sem jaz pač na svojem nivoju, na zdravstvenem nivoju kontaktiral s proizvajalci, dejansko vsak kontaktira z menoj. Pač zdaj mu pod deželskim zobozdravnikom. In se z njim pogovarja tako, kot da bi se pogovarjal s tisočimi, pa sto tisočimi zobozdravniki. In ključ je v internetu. Skratka, sam koncept Medikonta je dejansko že v samem imenu, dejansko gre za nekako diskontno naročilo zdravniško. Zaenkrat se sestavljena iz treh poglavij, sicer zdravniki lahko naročajo, zdravniki se lahko tudi pridružijo projektu Medikont kot ocenjevalci, ali pa tisti, ki dejansko v bistvu želijo nek produkt, pride do nekega produkta po drugačnih cenah, oziroma imajo produkt, ki bi zaželeli kupiti, oziroma naročiti, pa ne more do nekaj sveta, ker je preveč posrednikov. In iz tretjega sklopa so povabljeni vsi proizvajalci, da se sami lahko pridružujejo. Zdaj sam Medikont je zasnovan tudi širše, tukaj se dogajajo različne ocenjevanja produktov, spremlja se razmerje na ceno in kvaliteto in tako naprej, ampak v globalu to pomeni, da dejansko se lahko cena posameznega produkta, zdaj vsaj v naši branži, je nižja od 30 do 120%. Zdaj, tehnologija, ko zadnji stoji, je vsa na spletu. Ključni stvar pa je ta voziček, ki ga vidite zgore, tiste pas, oranžo, še piše drug order. In skratka, čisto vsak proizvajalec dejansko Medikont določi, kaj je tista minimalna količina skupaj s proizvajalcem, da te proizvajalec pogleda. Po domač povedan, danes Mercedesa ne moramo naročiti enega, pa Mercedesa, če bi pa jih imeli 100 naročil, ker pa jaz ne bi bil pripričan, da ne bi se pogovarjal. Če ne drugega, je Medikont samo ena spodbuda, obstoječim posrednikom, da dejansko so zdravniki možni komunicirati tudi direktno s proizvajalci. In to, vsaj kar sem jaz uspel, kaj vedeti, da nimam časa to na internetu, je to svetovna novost. Tega v medicini še ni, skupinskega naročenja še ni, najbrž bo, tehnologija je odprta vsem, dostopna vsem, ker to je splet, to pač se nič ne skriva, ali kar pol važno je mreženje in to, da v bistvu takoj, ko se odpre voziček in se odloči, če vidite v drugem stolicu, kolikšen je čas zbiranja naročil, kakšna je minimalna količina, da se dejansko prek socialnih omrežij, prek različnih ljudi, ki to uporabljajo, poveže, odda naročilo, izbira naročilo in ko je naročilo dovolj veliko, ko je voziček dovolj veliko, takrat je proizvajalec začne gledati. In to je to. In seveda temu primerno je ustrezna cena, ki je manjša oziroma toliko manjša, da še zmeraj pokrije stroške tehnologije, ki je treba skozi skrbeti za razvoj. Se pravi, treba je update, treba je skrbeti za to, da to lahko na strežnikih, treba je upoštevati logistiko in vse ostale stvari, ki so temu primerno. Nadaljni razvoj Medikonta je seveda usmerjeno to, da v bistvu začeli smo programirati tudi zdravniško izmenjalno skupnost. Se pravi, to je v primerih, recimo, ko domač povedan, če kupi ena bolnica, pa zdaj govorim na veliko, no, da te lažiš razumeli, kupi dva CT-ja, pa pole recimo prek te, pa reši sam prek online-a. A lahko smo toliko še pozorni, no, da tudi mladim prisluhnemo, prosim. Prek online-a se v bistvu lahko dejansko ta prozvuk razdeli in racionalizira, tako da je uporabljen recimo pa en CT kup, recimo več ponad, recimo pa se prek tega, recimo, ne racionalizira. Drugo je zdravniško skladišče, dejansko je to depo, se pravi za vsak poseg, za vsak poseg, ki ga naredi zdravnik, se točno ve, koliko ga gre, koliko vsega tega, in dejansko bi lahko prek tega in prek e-kartoteke dejansko imeli neposredno štetje, kaj smo uporabili, koliko smo v bistvu stvari, in na tak način v bistvu zaktualizira naše poslovanje. Hvala lepa. Ali je gospa Tanja Petković tukaj sedaj? Ja. Je? Kar izvolite naprej. Hm.
Potem pa je še Benaris Hrnič pa Janus Klin. Ali sta tu? Je kdo izmed njiju tu? Ja. Je, kar izvolite. Je pa pridita bliže, no tu prvo vrsto se usedi, da ne pobegneta. Saj med tem, ko tehniko urejujete, lahko kar poveste, kaj da ne bo prevekaj. Kar izvolite. Najprej bi lepo pozdravila predsedstvo in vse sodelujoče v našem srečanju. Sem Tanja Petković, predsednica sekcije Domskih zdravnikov Slovenije. Domski zdravniki Slovenije predstavljajo približno 10% splošnih zdravnikov Slovenije in imamo kar precej dela. Bomo videli, zakaj. Zdaj, kaj pravzaprav obravnava starostnika v socialno-varstveni ustanovi? Kot vemo, je to ena zaokrožena celota institucionalnega varstva starostnika starejših od 65 let. Socialno-varstvena ustanova starostniku tako nekako nadomešča dom in družino. Zdravstvena oskrba pa je le del te integrativne celotne obravnave starostnika. Skratka, v domu, če rečem čisto domače, se srečujeta dve ministrstvi, a ne? To je že en problem, ker danes govorimo o problemih. Zaprav, na eni strani je to zdravstveno ministrstvo, ministrstvo za zdravje, to preučujem, in pa na drugi strani ministrstvo za delo, domo in socialne zadeve. Zdaj, kaj so dejstva? O tem smo danes veliko slišali. Populacija je vedno starejša. Stari bolniki so seveda tudi polimorbidni, praviloma. In kot takšni potrebujejo vedno več neprekinjene, zahtevne zdravstvene oskrbe oziroma zdravstvene nege. Ker je teh bolnikov zelo veliko, ker so ti bolniki tudi zelo, zelo bolni, seveda tudi v naši državi narašča število postelj v domovih. Zdaj, problem pa je, velik problem je, kako v sedanjem finančnem okviru zagotoviti kakovostno zdravstveno oskrbo teh starostnikov v njihovem sklepnem življenjskem obdobju. Veliko se seveda govori o financah, jasno, denarja pač je, kolikor ga je. In seveda, ali so res domovi predragi? To je zdaj eno vprašanje, s katerim se poigravamo, ali je oskrba, zdravstvena oskrba starostnika v domu res tako zelo draga. Torej, standard postavljen za zdravnika. Mi smo splošni zdravniki, ki delamo v domu. Naš standard je bil postavljen konca 80-ih let prejšnjega stoletja in velja takole 302 oskrbovanca na enega zdravnika. To je 100%. Zdaj, če jih je manj, nas je pač manj ur, smo manj ur v domu, če več, je pač sta dva zdravnika ali več. Torej, 302 oskrbovanca na enega zdravnika. Ti oskrbovanci so se seveda v 30-ih letih, odkar so te standarde sprejeli, zelo, zelo postarali. Povprečna starost starostnika v domu je 86 let. Vsak prejema povprečju 5 do 6 zdravil redno. Bolezni, kakšne so bile pri 30, če recimo vzamemo pri 30 leti, ko je bil zakon v socialnem varstvu zapisan, se je govorilo o nekem starostniku, ki je dočakal penzijo, ki se je pri 65 letih upokojil in je šel v dom, zato da je užival zasluženo starost. Da je lepo počakal, pač, da so mu drugi v bistvu nadomestili dom, opravili darilo, da je imel tam zdravnika in tako naprej. No, zdaj se pa pojavlja ena druga situacija in sicer se v domove sprejema vedno več bolnikov, ne pridejo bolniki od doma k nam, ampak pridejo neposredno iz bolnišnic. Se pravi, dobivamo bolnike, ki so praviloma nepokretni, ko ne bomo preskočili, ki potrebujejo, ki so zelo bolani, ki imajo grozne rane, ki so zelo dementni, a ne? In zdaj se res človek vpraša, ki tole gleda, veste, ki to je naša realnost, ali smo res toliko zelo dragi, a ne? Ker, a veste, tretjina bolnikov v domovih leži, to pomeni, da so nepokretni, a ne?
večina od teh tudi jesti ne more samih. Ne? Druga tretjina so pa težje pokretni. Takemu bolniku moramo pomagati, mora naše osebje pomagati, da ostane in da ga damo na invalidski voziček in da ga nekam peljemo. Če zmore ta bolnik se sam pelja, smo zelo veseli. Ne? In težimo k temu, da bolnike, ki pridejo iz bolnišnic k nam, tudi mobiliziramo, kolikor se to da. Zelo si prizadevamo, a ne? Si želimo tega. Torej, v okviru naše sekcije se že zadnjih 6 let, odkar delujemo, zelo prizadevamo nekako rešiti ta problem. Na eni strani nam govorijo, da imamo preveč denarja, da imamo preveč sester, ne? Da nam pač je treba pravzaprav normativ še povečati. Ko se je popravljal normativ splošnega zdravnika v splošnih ambulantah, na 1430 glavarinskih količnikov se nam ni popravil, pa čeprav spadamo v splošne zdravnike. A ne? Skratka, ena sugestija z naše strani je bila tudi ta, da bi se pač uvedli negovalni oddelki, kamor bi nameščali bolnike, ki so pač sprejeti iz negovalnih bolnišnic. To je ena krasna ideja, veste. Ampak seveda trkne tukaj nad problem 2 ministrstev, ne? Pa pustimo to. Jaz mislim, da če je bila dobra volja, bi se tudi to dalo rešiti. A ne? Skratka, da bi se za tiste bolnike, ki jih je treba vsake 2 ure obračati, ki jih je treba vsake 2 ure star, pa še pogosteje aspirirati, ki mi treba delati respiratorno fizioterapijo, ki ima rane, kakšne sem prej pokazala in tako naprej, da bi ti bolniki imeli standard, kadrski normativ kot negovalna bolnišnica. Žal mi je, da nisem pripravila kriterijev za sprejem v negovalno bolnišnico, ker bi lahko zmetali polovico naših bolnikov ven, iz doma, ker ne zadostujejo kriterijom. So slabši kot tisti, ki so postavljeni za to, da se bolniki sprejmejo v negovalne bolnišnice. Torej, zdravniki smo ravno zaradi te naše obremenjenosti z vsem tem delom, ki ga pač lepo mirno prenašamo in seveda tudi naredimo, predlagali prenos kompetenc na diplomirane medicinske sestre. Imamo jih zadosti, mislim veliko in menim, da bi recimo lahko to, da se podpisujemo pod medicinsko-tehnični pripomoček, kot je plenica, a ne? Obskrbo kronične rane in pa vodenje kronične sladkorne bolezni, lepo uravnavane, mislim, da bi to lahko delale diplomirane medicinske sestre. In pa seveda tale odgovornost za podpisovanje in obračunavanje zdravstvene nege naj ostaja v rokah diplomiranih medicinskih sester. Zakaj zdaj to govorim? To je nekaj, kar večina tukaj, razen tisti, ki delate v domovih, ne veste. Namreč, veliko dela smo na naši sekciji vložili v to, da nismo dopustili, da se obračunavanje zdravstvene nege naprti zdravnikom, odgovorno za obračunavanje, če smem tako reči. To je bila ideja zavarovalnice, ob kateri smo se uprli že 2 let nazaj, prehodno dosegli to, da se ne podpisujemo več pod načrte zdravstvene nege. Pazite, zdravstvene nege. Kdo od nas se je učil na faksu zdravstveno nego? Ne, ideja je, če bojo zdravniki podpisali zdravstveno nego, bojo domovi manj obračunavali, a ne? In bomo z ZZZS bomo prišparali, ne? Bomo prišparali denar. Skratka, tle smo se uprli in zaenkrat moram reči uspešno. Je bil pa orang boj. Skratka, za zaključek. O pripravi novega zakona o dolgotrajni oskrbi in zavarovanju za dolgotrajno oskrbo, ki ga potrebujemo in ki ga še 10 let pripravljamo v tej državi, upam, da zdaj bo, naj se ne spregleda, da socialno-varstvene ustanove postajo vedno bolj zdravstvene ustanove ali pa v enem velikem deležu, a ne? Ker svoje delo, ne glede na vse ostale podatke, za malo denarja, zdravniki in sestre, ponavljam, ves zdravstveno-govalni tim, opravljamo kvalitetno in odgovorno in dobro, in zato se podpišem. In vsakašno zmaševanje stroškov zavarovalnice za zdravstveno oskrbo je nesprejemljivo. No, hvala lepa za vaše pozornost. Hvala vam in tudi čestitke za uporniški duh, ki ga nosite v sebi. Izvolite, gospod Benaris Hrnič.
nimam predstavitev, bo rekel še v mojem imenu. Tako da, jaz sem najverjetneje še najmanj časa v tem poklicu med vsemi vami, tako da bom imel najbolj širok pogled na to in nisem se znanjen za najbolj tako problematiko, ko ste se vi prej srečevali oziroma predstavljali. Tako da, začel bi v bistvu s tem, da se mi zdi glavna ovira na nivoju primarnega zdravstva število specialistov splošne medicine. In se mi zdi, da to bi bilo treba prvotno urediti. Zato, ker vemo, da je vsak dodatni zdravnik v osnovni zdravstveni dejavnosti na 10 tisoč prebivalcev zmanjša umrljivost splošno za 30%, kar je ogromno. Zdi se mi, da je v splošnem zdravstvu slabo urejeno razmerje med plačilom in med količino dela, ki ga splošni zdravnik opravi. To bi bilo treba spremeniti. Neprimerno je vrednoteno delo splošnega zdravnika, ker že kot specializant ima zdravnik splošne medicine, naprimer dva plačilna razreda nižjo plačo kot specializant kirurgije. To se mi tudi ne zdi prav, ker na vse zadnje opravlja zelo odgovorno delo in mora biti njegov spektr znanja zelo širok. Zdaj, finance so vedno ovira in če bi se več financ od bruto domačega proizvoda namenilo primarnemu zdravstvu, torej zaenkrat mislim, da nekje 20%, če bi se to povečalo, kot naprimer v drugih državah Evropske unije, se mi zdi, da bi to največ pripomoglo tudi k samemu razvoju primarnega zdravstva pri nas. Torej, predlogi za izboljšanje razmer na ravni primarnega zdravstva so zelo enostavni, kot je povišanje plač, specialistov splošne medicine v prvi vrsti, tudi če primerjamo spet s tujino, so to med boljše plačanimi specializacijami, pri nas je to obratno. Sama uvedba referenčnih ambulant, naprimer, bi se, to se je že zgodilo v zdajšnji vladi, bi po moje oziroma je dobra ideja, zaradi tega, ker določene dejavnosti, kot je že predgovornica povedala, lahko prevzamejo diplomirane medicinske sestre in s tem zmanjšajo oziroma zmanjšajo čas, ki ga zdravnik porabi po nepotrebnem za pacienta, naprimer za vodenje kronične bolezni, ki je urejena, lahko to delo popolnoma kompetentno opravlja diplomirana medicinska sestra. Učne ambulante so se začele tudi uvajati že, pri nas imamo trenutno v Sloveniji nekje 160 specializantov splošne medicine, ki bi lahko prav tako pod vodstvom mentorja učinkovito opravljali delo na primarnem zdravstvu. Na področju občine se lahko tu izboljša stanje za izdajanje večje količine oziroma večjega števila koncesij. Zdaj, kar je pač najlažje rečeno, je, da je bilo potrebno več denarja nameniti primarnemu zdravstvu. Zdaj, glede na to, da je državna blagajna omejena, bi bilo treba mogoče tudi malo omejiti oziroma zmanjšati košarico s pacientovimi pravicami. Zdaj, ne vem, razni prevozi, pogrebnine, posmrtnine, poškodbe pri adrenalinskih športih bi lahko prevzele v neki meri komercialne zavarovalnice, ki bi na ta način bi torej ostalo več denarja za nujne stvari in bi hkrati postvarjali tudi nekaj svežo top kapitala iz torej zavarovalnice. Zdaj, kako poveča število splošnih zdravnikov? Kot prvo, bilo treba torej povečati vpis na medicinsko fakulteto, bilo je potreba bila po povečanem številu razpisanih specializacij, ki bi moral biti regijsko pogojen, mogo bi ga torej, ustanova zdravstvena posebej določati razpis in ne bi smel biti centraliziran po mojem, kot naprimer sedaj. Zdaj, naprimer, da izpostavljam zadnji razpis, je bil v celi Sloveniji, sta bile razpisani samo dve mesti za ne vem, specializacijo iz anesteziologije, kar je absolutno premalo. Vemo, da je zelo deficitaren poklic to in da bi bilo potrebno veliko več. Potem, kot zdajšnja rešitev, kar bi se dalo kratkoročno povečati število specialistov družinske medicine, bi bilo tudi mogoče uvoz tujih zdravnikov. S tem bi bilo treba potem tudi skrajšati postopke, ki so potrebni za priznavanje kvalifikacij pridobljenih v državah, ki niso članice Evropske unije, kar je pri nas zelo zapleteno in dolgotrajen postopek. Zdaj spet, za kako bi pa mlade pripričali, da bi se iz urbanih središč preselili na
torej, na podeželje, spet je glavna motivacija je denar. Če bi bila ponujena višja plača zdravniku, ki dela izven urbanega središča, kot tistemu, ki dela v urbanem središču, naprimer primer Švedske, kjer je razlika tudi lahko enkratna v plačilu, ne vem, številke so v urbanem središču nekje okrog 7000, na podeželje tudi za 12000 evrov, za splošno za zdravnika splošne medicine, se mi zdi, da je bila to kar velika motivacija za to, da bi se odločali ljudje oziroma zdravniki mladi, da bi šli na periferijo. Občine bi lahko dale mladim zdravnikom lahko kadrovsko stanovanje ali pa vsaj ugodnejše kredite za gradnjo, za najem stanovanja oziroma za kup stanovanja. Zdaj, težko je prepričati mlado družino, da gre iz Ljubljane, kjer ima najverjetneje sta zaposlena oba partnerja in če eden ni zaposlen v zdravstvu, je predstavlja spet zaposlitev drugega partnerja velik problem. Skratka, bi bilo treba pomoč nekakšno pri zaposlitvi partnerja tudi ponuditi. Pa tudi v tujini se sledil, da je enkratno plačilo, da se ponuja kot stimulacija, da se odloči zdravnik za sprejetje torej delovnega mesta izven urbanega središča, skratka, ne vem, znesek določen, ki bi ga za to motiviral. Torej, če povzamem, bi bilo mlade zdravnike bi motivirali predvsem s tem, s povišanjem plač, z cenjenjem oziroma z plačilom zdravnikom po učinkovitosti, za večje število pacijentov je pač več plačanje, nagrajevanje kakovosti se mi zdi zelo pomembno, zmanjševanje obremenitve na delovnem mestu, ker vemo, da ima splošni zdravnik pri nas tudi do 2000 pacijentov, še posebej v, pač, na podeželju in izven urbanih središč. Večje število diplomiranih medicinskih sester, še posebej bi to prišlo prav v naprimer referenčnih ambulantah, ki bi zmanjšalo obremenitev zdravnikov. Avtonomnost zdravstvenih zavodov se mi zdi v redu, zato ker se mi zdi, da če imaš možnost sam razpolagati z vsemi financami, ti boš sigurno porabil bolj racionalno, kot če imaš dodeljeno vse, koliko količnike, zakaj imaš kaj. Tako da, kar je začela prejšnja vlada z referenčnimi ambulantami in z učnimi ambulantami, se mi zdi, da je bilo pravilno v tej smeri tudi nadaljevati, no, za kratkoročno rešitev zdaj. Tole. To je bilo zdaj. Še zadnji gospod Janus Klim. Ta je pa ravno vezni člen med modrimi profesori, med mladimi zdravniki, tako da mislim, da je prav, da ste vi zadnji. Sem se želel dobro zahvaliti. Da ste med mladimi. Zdaj jaz ne bom tega kuška priključeval, pa kar nekaj stvari je bilo že povedanih, da ne bomo zavračevali, da bomo že vsebujeni. Pogled glede primarnega zdravstva, ki izhaja iz pogovorov, iz zapisovanja z njimi, tudi iz slovenske konference, ki smo imeli na Fidesu, posvečeni osnovnemu zdravstvu. Nekako ugotavljamo, in to že leta, da zdravniki primarnega nivoja smo preobremenjeni in vzroki se nam vidijo sledeči. Previsoke glavarine, kljub temu, da se je v zadnjih letih nekak število zdravnikov na primarnem nivoju povečalo, je pa istočasno naraslo število prebivalcev Republike Slovenije in kot veste, glavarina nastaja tako število prebivalcev deljeno z izvajalci. To pomeni, da kljub tem pozitivnim premikom glavarina raste in število splošnih zdravnikov na število prebivalcev znaša pol zdravnika na 1000 prebivalcev in to že leta ostaje enako in je med najnižjimi v Evropski uniji. Poleg tega v statistikah, ki jih recimo prikazuje Zavod za zdravstveno zavarovanje Slovenije, so navedeni zdravniki iz ur. To ne pomeni, da so to dejansko zaposleni oziroma timi, ki so na razpolagi. To seveda spet pomeni, da tisti, ki dejansko delajo, morajo delati te time, ki so, za katere je sicer pogodba sklenjena, ampak dejansko teh zdravnikov fizično ni. Naslednji problem, ki je
pri nas je visoko število obiskov povprečnega zdravljana, tudi v Sloveniji pri zdravnikih. In ta znaša 7 obiskov povprečno na leto, kar je bistveno več kot povprečje v Evropski uniji. Sami se sprašujemo, zakaj je tako, ob pozitivnih kazalcih in primerljivi z Evropo zdravstvenega stanja Slovencev. Zakaj potem tako pogosto hodijo, če so po zdravju primerljivi kot drugi državljani Evropske unije. Poleg tega, kot v celem svetu raste, vsakoletno raste potreba po zdravstvenih storitvah, ki je tudi vezana na napredek medicine. Osnovni nivo se tudi srečuje s temi dodatnimi obremenitvami zaradi prenosa dela obravnav in vodenja kroničnih bolnikov iz sekundarnega nivoja na primarni. In to se dogaja brez ustrezne kadrovske okrepitve. Tu so primeri recimo diabetološke, antitrombotične ambulante, tudi skrajševanje ležalnih dob v bolnicah pomeni, da se bolnik odpušča prej so bili oni v bistvu so bili deležni obravnava in nega v bolnici, zdaj to je preloženo na primarni nivo. Potem, ker imamo med sabo politike, bi rad upozoril tudi na to, da se dogaja, da je zakonodaja iz drugih področij posegla na naše področje in nam nekako nalaga dodatna obremenitev. Tak zadnji verjetno primer je zakon o varnosti v cestnem prometu, ki nekako nalaga splošnim oziroma družinskim zdravnikom pogovore z vozniki, ki so vozili pod vplivom alkohola, zato da si ti lahko potem preprovijo kazenske točke. Seveda, to je vse lepo in pravo, ampak ali se kdo vprašal, kdo bo fizično vzel. Drugi tak primer je iz mojega področja šolske medicine, ker nam je spet zakon naložil, da smo mi po zakonu obvezno udeleženi v multidisciplinarnem timu pri obravnavi naših pacijentov na centru za socialno delo. To mi je na čas, tam moram biti, seveda tudi sem, ker se gre za moje pacijente, ni pa to nikjer ovrednoteno. Niti ne morem prikazati nobene statistike. Potem, ker nas je premalo, delamo tako v rednem delu, kot tudi recimo zagotavljamo nujno medicinsko pomoč. In ti, ki delamo v praksi, ugotavljamo, da zaradi slabšanja dostopnosti do primarnega zdravstva v rednem delovnem času, nekako nam narašča število obravnav in obiskov v nujni medicinski pomoči. Naslednji problem je neugodna starostna struktura na zdravnikov v primarnem zdravstvu, kar seveda pomeni več odsotnosti, ker pa nas ni odpot vzeti, da bi fizično nadomestili kolega primernik, to pomeni večje obremenitve za ostale zdravnike. K temu lahko dodamo, če dali več administrativnega dela, ki nam je za čas tistih 7 minut, ki jih imamo poprečno na pacijenta, in nam še ta dodatna administrativna dela ga še krajša. Naslednja točka so domovi starejših občanov, ampak tega ne bom zdaj govoril, ker ravno kolegica zelo lepo predstavlja. Zdaj, kakšne se nam zdijo rešitve? Ena od teh je znižanje glavarine na 1500 količnikov. To je bilo že dogovoreno na Ministrstvu za zdravje. Žal je nekako pričalo v predalu. Je pa to tudi del strokovnih normativov, ki so iz zdravniške organizacije pripravljeni malo objavljeni. Seveda, če znižamo to glavarino, to bo pomenilo, da bomo rabili nove zdravnike. Da ste vprašali, koliko jih bomo vzeli, na to žal odgovora nimam, ampak tudi večkrat smo rekli, ne pričakujem rešitev v urgentno, ampak moramo je vsaj neko vizijo, da se bodo stvari tudi na primarnem nivoju začele spremeniti. Dokler bo logika na število prebivalcev, na število zdravnikov, potem ne bomo ničesar premikali. Potem je tu možnost prenosa dela nalog zdravnikov v primarnem zdravstvu na druge službe oziroma strofe. Tako kot je že kolegica
dobrina za domove starejših občanov, recimo vodenje medicinsko tehničnih pripomočkov, ki jih moramo vi zdravniki in gledati datum, ali je že 3 mesece potekla ali ni, mislim, da lahko to prevzamejo dopolnjena medicinske sestre. Potem določene stvari, bolniške staže se lahko prenese, recimo za nosečnice, lahko bi prevzeli ginekologi. Podobno, predloge za invalidske komisije bi lahko vsaj delno prevzeli specialisti medicine dela, ki so tudi zato bolj usposobljeni in vedo, kakšna so delovna mesta, kje se lahko predlaga upokojitev, kje pa ni. In ne nazadnje, ker sem predstavnik sindikata Fides, se nam zdi seveda, ravno to, ker se zavedamo, da zdravnikov fizično ni, težko jih bo ustvariti v kratkem, je treba vsaj stimulirati te, ki so preobremenjeni, da bodo zdržali in da bodo imeli motivacijo, ker če si motiviran, lažje delaš in preneseš več obremenitev. Za konec bi pa rekel tole še, da 20 let po osamosvojitvi Slovenije zdravstvena mreža še zmeraj ni izdelana ali je nekje, pa mi ne vemo kje. Tako da mislim, da je tudi ena od nalog, ki bodo za prihodnost. Hvala. Hvala lepa. Hvala lepa. Vabim k razpravi najprej zdravniške organizacije. Verjetno ste predstavniki Fidesa, zdravniške zbornice, zdravniškega društva Slovenije. Izvolite, če je to, se javi k besedi. Če drugega ni, jaz sem bil nedavno v zbornici 15 let, ne, bil odgovoril na učitek, da zbornica mislim, da je centralizirano razpisovanje specializacij se dokazalo, da je primerno v teh letih. Večkrat so bili pritiski, da se nazaj vrne na posamične zavode, razpis specializacij, vendar to je ustvarjalo hujšo neenakomernost razporeditve zdravnikov kot pa. Tako kot je zdaj, mislim, centralizirano razpisovanje specializacije. Da je premalo razpisov za družinske zdravnike, to ne drži. Velikokrat so bili razpisi zunaj, pa so zadnja leta, vendar v deficitarne kraje se zelo red pojavljajo zdravniki. So bili razpisani za Koroško, so bili razpisani mesta za Prekmurje, pa se nišče ni prijavljeno. Torej, rabe bi lokalno spodbudo v tistih krajih, da bi se prijavljeno. To so razne možnosti, ki jih po mojem mnenju bi se bilo za dost izrabljene v lokalnih okoljih. Potem razpisovanje, recimo, je bil učitelj, da je premalo anestezirolog razpisano. To smo več čas poslušali, vsaj leta vedno je bilo razpisovanje, koliko je bilo možno. Razpisi specializacije so bili vedno obširnejši, kot pa je bilo kandidat. Je vedno ostaja številna nezasedena, razpisana specializacija delovna mesta. Še eno vse še bodo vprašanje, pa boste prvše. Uvoz zdravnikov, tukaj moramo primarno gledati, da nivo medicine v Sloveniji ne pade. Ker mnogi zdravniki, ki prihajajo iz držav, so nedavno vstopili v Evropsko unijo, so strokovno niso na tistem nivoju, ki bi lahko
mora biti in seveda rabijo določeno stopnjo dodatnega izpopolnjevanja, izobraževanja in lahko normalno funkcionirati. Hvala lepa. Izvolite, gospa. Jaz sem specialistka socialne medicine in moje razmišljanje gre v tej smeri, da bi rada upozorila, da smo tudi zdravniki, ki delamo v preventivi del zdravstvenega sistema. In da je vlaganje v preventivo, bilo sicer danes omenjeno, ampak se mi zdi, da se premalo tega skupaj zavedamo. Gre namreč za to, da v kontekstu teh družbenih, zdajšnjih dogajanjih je področje javnega zdravja tisto, ki bi se moglo tudi bolj, pa vsi mi z svojim poslanstvom, z etiko, ki je bila danes omenjena, mogoče bolj angažirati v smeri večje družbene pravičnosti. Gre namreč za to, da je vedno več ljudi, jim je zdravstveno varstvo nedostopno, nedosegljivo. Vedno več ljudi ima tudi nima dostopnosti do dodatnega zdravstvenega zavarovanja. In tako kot govorimo o vlaganju v primarno zdravstveno varstvo, ja, ampak tudi v preventivo kot tako. Sedaj trenutno se pa dogaja, če ste zasledili, da se te osnovne naše dejavnosti, kot so socialno-medicinska, epidemiološka, higienska, skupaj z laboratoriji slabijo. Ljudje imajo pravico vedeti, kaj jejo, kakšno vodo pijejo in tako naprej. Ne? To se pravi, moj apel, da bom čist kratka, gre ne pozabiti na primarno oziroma na preventivo in na javno zdravje. Hvala lepa. Če lahko samo nekaj usporedimo, pa bi potem kar po vrsti pogovarjali. Izvolite naprej. Marko Kjavka, sem soustanovitelj sekcije kakovosti v zdravstvu izpred 10 let in vseh 10 let sodeluje pri tem. Vodil sem projekt kakovosti na ministrstvu za zdravje. Vodil sem projekt uvajanja sistema kakovosti v jeseniški bolnišnici. Tako da vas gledam od zunaj in pa do pacienta. Morda ne bo razumljeno kot v vašem jeziku, ampak za mene ste zdravniki tako kot vojaki na fronti. Najmočnejša vojska tega sveta je najmočnejša zaradi najmočnejšega zaledja, 1:10. Danes od 40 tisoč zaposlenih govorimo samo o 4 tisoč zaposlenih, ko je kozat ena zaradi. Posebno mislim, da je nemogoče v človeški družbi doseči večjo učinkovitost brez pritiskov. To je pač stvar problema kulture. In Peter Drašek je postavil v svoji zadnji knjigi vodilne bojo tiste države v 21. stoletju, ki bodo najhitreje prenesle metode učinkovitosti iz privatnega sektorja v javni sektor. Mi smo danes videli določene primere. Recimo na ministrstvu sem naletel na glavni problem velike frustracije strokovnjakov, ki bi radi nekaj naredili, pa niso imeli celovitih pooblastil. Celovita pooblastila izvirajo iz celovitih odgovornosti. In te smo skušali dobiti pri strankah ministrstva. Delali smo katalog storitev ministrstva, bolnišnice, zdravstveni domovi. Ko smo iskali te zadeve, nismo prišli do konca, prišli smo na papirju do konca, noben od vodstva ministrstva pa ni bil pripravljen prevzeti odgovornosti za spreminjanje sistema, ki je pokazal mnoge probleme. Samo še zadnjo stvar bi upozoril, problemov, ki so nemedicinski, je ogromno. In zakaj bi se vi čutili odgovorne, da urejete tudi to? Če pa čete, da bojo rojeni, jih morate pustiti druge profile zraven. Nares, če niso odgovorni, tudi, če niso oni del problema, tudi ne more biti rešitve. Večina problemov v zdravstvu niste zdravniki.
V zadnji reviji številki Harvard Business Review je Potter objavil članek, to je eden zdaj najbolje citiranih strokovnjakov, njegova ura je $50,000, da kriza plačevanja zdravstva v Ameriki ne bo rešljiva z prebojem v medicinski stroki, ampak v obravnavi stroškov. Zdaj imamo stroške zdravljenja, zdravstva, namesto da bi spremljali stroške posameznega zdravja. Samo za zaključek, ko je gospa ministrica zapustila ministrstva, je za vami, gospa Kukovič, ostala pogodba za slovensko družbo, ki je parlament potrdil. To je resolucija. Pripravljali so jo strokovnjaki, potrdil je parlament. Vaši nasledniki tega dokumenta niso smatrali za obvezujočega. Če se pogodbe ne obravnava kot odgovornostni dokument, potem v izhodišču ni pogojev za kakovost. Hvala. Hvala, izvolite, tam ne sem videla še eno roko. Ste bili? Ja. A ste si premislil? Ja, skoraj. Ne bi rad, jaz sem dol pozoren, dolgoletni predstavnik kot vrste delka v Izoli, delal sem tudi v Košem zdravstvu. Tukaj so zelo lepo prikazali kolegi probleme na primarni ravni. Zdaj bi pa jih nekaj vprašal. Mene me moti organizacija v zdravstvenem domovu. Glejte, polovica zdravnikov je koncesionarjev, privatnikov, polovica je v državni službi. Zdaj, ta dvojnost ima neke ekonomske posledice, saj povleče ogromno administracijo v zdravstvenih domovih. Imamo direktorja, tajnico, ekonomiste in tako naprej. Ves tisti administrativni aparat, ki smo ga privlekli iz starega sistema, še vedno obstoji. Zdaj vprašam kolega, ali ne bi bilo pametno poenotiti ta sistem? To se pravi, moja sugestija bi bila ta, da bi vse zdravnike v splošni praksi zakonsko v dolgoletnem počasnem prehodu z zakonom prisilili, da grejo v privatnika koncesionarja. In s tem bi se, kaj bi se zgodilo? Jaz sem vprašal enega zdravnika v splošni praksi, ki je koncesionar. Pravi, jaz ne rabim direktor, jaz ne rabim tajnice, jaz rabim samo hišnika v zdravstvenem domu, ne? Ker knjiga mi vodi v drugi. Koliko direktor je, če je 100 direktorjev v zdravstvenem domovu, vsak ima 6000 bruto plače, zdaj pa zračunate, kakšna racionalizacija, če bi ta aparata administrativna. To je en moment. Drugi moment je, kvaliteta zdravstvenih storitev bi se zboljšala, ker sploh privatni koncesionari, zdravniki bi se trudili, da privlečejo čim več klientele, kaj do števila pacijentov so plačani. Kvaliteta dela bi se popravila, strokovnost bi šla boljši, čakalne dobe bi se skrajšale v čakalnica zaradi tega, ker bi bili zainteresirani, da delajo bolje in tako naprej. Pacijent pa bi vse to bi na nekačem bi dobil s tem, kajti v bistvu koncesionar, če zdravnik koncesionar plača vse usluge ravno tako kot zdaj plača zdravstvene blagajne. Zdaj ne mi splošni zdravniki povejo, ali je moja sugestija pravilna. Seveda, to je nek revolucionarni pogled na osnovno zdravstvo, ki zahteva pogum in neko reformo in prinaša tudi neko racionalizacijo. In tukaj se notranje rezerve, za katere govorimo. Še bi debatiral pa... Hvala lepa. Danes bomo odgovarjali, bodo pa danes profesori, tako da ne bomo povabljali mladih zdravnikov nazaj za odgovore, ampak če se strinjate, odgovorimo glede na to, da je pozna ura, bi povabila najprej profesorje za kakšen odgovor ali interpretacijo, potem bi pa zaključila gospod Žiberna in gospod Cukjati. Izvolite, profesor, zoče vaš. Hvala lepa. Gospod doktor Eliti Leskovšek, naj povem naslednje. Mislim, da ima prav in da je potrebno v slovenskem prostoru posebno pozornost posvetiti preventivi, preprečevanju bolezni, pregled
incidence obolenj v slovenskem prostoru, preprečevanje bolezni je poceni, ni tako vidnih rezultatov, vendar na dolgo dobo je preprečevanje nuja. In zadnja leta, zadnja 4 leta opažam, da je preventiva in sploh ideja preventive izginila iz slovenske medicine. Ko sem poslušala v Parizu pred mesecem dni na Evropskem kardiološkem kongresu predavanje doktorja Salima Jusufa, ki je eden vodilnih strokovnjakov v svetu v kardiologiji, je dejal sledeče. Če bi vse dežele vložile večja sredstva v preventivo, preprečevanje, recimo koronarne bolezni, bi koronarna bolezen praktično izginila. Koliko bi prihranili denarja za drage posege, srčne operacije, ustavljanje žilnih opornic, sklerotični proces se lahko zaustavi na zelo enostaven način. Seveda je potrebno začeti pri mladini, da ponavljam sedaj vse faktorjev rizika. Ostala bi 1/3 bolezni, ki je genetske narave, na katero za sedaj še nimamo vpliva, vendar v bodočnosti bomo zdravili tudi gensko obolenja. Tako se sigurno strinjam in ravno zaradi tega je današnji sestanek tako pomemben, da se lahko bodoče dogovorimo, kakšna naj bo strategija, kakšen naj bo razvoj zdravstva, kje naj bo preventiva, kje je vloga nas vseh, ki moramo oblikovati sistem o pomoči politike. In ravno tako se strinjam s kolegom iz Ministrstva za zdravje, da je potrebna kvaliteta zdravstvenih storitev, ovrednotenje kvalitete, kako pa na plačevanje po storitvah, seveda je potrebno vključiti strokovnjake, pravnike, ekonomiste in vse para medicinske ljudi, ki imajo interes, da pomagajo dobro razviti zdravstveni sistem, vendar ga je potreba razviti iz stroke navzgor. Kvalitetna, zdravstvena, dobro organizirana storitev je poceni. Draga zdravljenja, ko začnete trošiti drage materiale, to je drago. In zato se vsi moramo truditi, da izboljšamo naše delo, sistem, komunikacijo med nami in tako dalje. Prav gotovo je celovita problematika zdravstvenega sistema nujna za številne razprave. In mislim, zahvaljujoč predsedniku Slovenske demokratske stranke, je nastopil čas, ko bomo lahko rekli nekaj, ko bomo lahko povedali svoje mišljenja, do sedaj, v zadnjih 4 letih, jih sigurno nismo mogli. In vidim tu številne kolege in upam, da se bodo tudi umestili, morda saj za kakšno dodatno sugestijo. Pa morda bomo imeli še več takih sestankov in se pravzaprav lepo zahvaljujem tudi gospe predsednici odbora za zdravje za vse sugestije, ki jih je imela v zadnjih 4 letih in ki na žalost niso ugledale, pač odnosno niso bile pozitivno sprejete zaradi situacije, v kateri smo se nahajali. Hvala lepa. Hvala lepa. Izvolite. Ja, jaz bi sam dobro rekel čisto na kratk, ne. Stroške v zdravstvu se da zmanjšati s pravilno medicino, s strokovno visoko medicino. Če je pomankanje časa, če se predpisuje zdravila za to, da se pacienta odpravi, potem so seveda stroški veliki, učinki pa slabi. Mislim, da je treba predvsem izboljšati strokovnost. Ne bo takoj dala rezultatov, to je nemogoče, da bi čez noč bila zmanjšanje stroškov, ampak če na primer predpišeš nekomu polovico manj zdravil, kot si doslej, pa bi to naredil brez vsake škode, ampak nasprotno, v korist pacienta si dosegel veliko. Si izboljšal njegovo zdravje in si zmanjšal stroške. To, večinoma to govorim iz vlastnih izkušenj, ker večkrat v specialistični ambulanti kardiološki ukinjam zdravila, kot pa jih dodajam. Praviloma jih ukinjam, nekatera, ne vsa, ampak jih.
racionalizirali, tako rečem. No. Druga stvar pa je seveda zdrav način življenja. Zdrav način življenja pa po Sloveniji absolutno nima nobene prioritete. Slovenija je krasna država in čudovit bi bilo, da bi napravili 1000 kilometrov kolesarskih stez in bi to pa že veliko dosegli. Rekreacijo zanimljiv, so se ukvarjati začele svoje prebivalstva, ki ima večji naravni občutek, kaj je potrebno, to so ženske. Ženske so začele prevladati v teku, če gledam, kdo peče in jih štejem, vidim, da je več ženske po moški. Moški, nažalost, se zatekajo z bifeja ali pa je nekaj razlika. Ja. No, na vsak način zdrav način življenja v Sloveniji vse premalo usmerjen. Ljubljana je recimo zelo počaščena, kot je zelo urejeno mesto, ampak kolesarsko, da je prek Žar, pravi potniki. Danes sem šel po cesti tele Masarikovi, nobene kolesarske steze ni, je pa mestno oddaja koles v svet. Hvala. Hvala lepa. Vidimo in da je vse logično, ne? Izvolite, profesor. Ja, jaz mogoče sem še nekaj besed o tem, kako tesno sta telesno zdravje in duševno zdravje povezana. Kako seveda krepitev zdravja ni samo nekaj prenatiralo prehrana, pa nekaj eno po nekaj, ampak to, da se povezujemo v neke zdrave skupnosti, da je komunikacija med zdravnikom in pacijentom tista, ki omogoča z redukcijo zdravja in da je zdaj potrebno cel izobraževalni sistem, da je naštirano v to skrb za duševno zdravje, kar se tega tiče. Sicer pa tudi je zdaj ena izmed teh osnovnih smernic, no, je to, da pravzaprav nekaj povezano delo med različnimi sektorji, no, med različnimi vrstami strokovnjakov, da nekaj multidisciplinarne delovne skupine lahko bistveno pomagajo tudi preventivi na področju duševnega zdravja v lokalnih okoljih. Najbolj važno od vsega je, da znamo skoraj odkriti duševno motnjo, da jih znamo pravočasno zdrav, odvrtati, da najdemo otroke, ki so rizični in da znamo pravočasno reagirati, kot je treba in da se moramo za to temu primerno organizirati. In da moramo pri vsaki, ne, pri vsakem koraku, pri načrtovanju razmišljati o tem, da je problem, ko se tiče duševnih motenj, in da se moramo tega ne nič imeti. Vse evropske politike se tega odzivajo zelo resno, pa ne se zaradi stroškov, pa zaradi ekonomije, ampak to se lahko da ker je tako velik problem. Hvala lepa, izvolite, profesor Zdravstvo. Ja, zelo sem vesel, da je profesor Zdravčeva sprožila to vprašanje preventive. Mislim, da me dovolj poznate. 20 let je minilo letos aprila, odkar smo ustanovili Društvo za zdravje srca in ožilja Slovenije, ki je glavni cilj še danes in ga tudi izpolnjujemo. Preprečevanje bolezni oziroma uvajanje življenjskega sloga, ki ne varuje zdravje v celoti, ne samo srca in žil. Zdravje je nedeljivo, ne obstaja samo v srcu in žilju, ampak mislim, da ne izpostavlja vse organe, ki se lahko na podoben način z ustreznim življenjskim slogom varuje in preprečuje, da prezgodaj obolijo. Profesor Favaloro je začetnik kirurgije koronarnega ožilja. Ko je zaključil svojo življenjsko kirurško pot, je izpostavljal pomen preventive bolezni in iz tega razloga jaz mislim, da tudi katerakoli oblast
se bo vzpostavila pri nas, bo morala posvetiti veliko pozornost preventivi. Preventivi bolezni nasploh, kajti to ni naloga samo medicine. To je naloga tolikšnih segmentov v družbi, da se bo morala družba v celoti drugače usmeriti, kot je bila usmerjena oziroma kot se danes prepočasi usmerja. Hvala. Hvala lepa. Gospod Sokljati, boste povzel nekaj ključnih poročil. Bom skušal nekaj teh misli povzeti. Bi pa prosil, da potem tudi kolega me dopolni, ker več glav, več ve. No, najprej ne rečem, da sem izredno zadovoljen z razpravo, z resnostjo razprave, z odpiranje tem, ki so resnično ključna, predvsem za politiko, ki naj bi te probleme skušala reševati. Najprej je zelo slikovito bila predstavljena etična plat zdravniškega dela in sicer enaka obravnava revnih in bogatih in tako dalje, bračev in kraljev, neodvisna od nagrade, od pričakovanega plačila, sam ta neposreden odnos zdravnika z bolnikom je tako intimen, da ne sme biti odvisen od kakršnekoli slabe politike, slabega vodenja zavoda, okoliščin, slabega vremena in podobno. Mislim, da se to včasih izgublja in to sem zelo vesel, da je to bilo na začetku prikazano. Seveda, bilo je tudi rečeno, da je treba reducirati število zdravil, jaz bi dal število preiskav in tako dalje. Tukaj pa že nastopi ta dilema, ki je bila uvodoma podana, namreč število preiskav se veča tudi zaradi defenzivne medicine, sami veste, zdravnike je strah pred diskreditacijo, medijsko, pred nekrepi in podobno, podobnimi problemi in se nič več ne upajo, zaradi tega se množijo tudi terapije, preiskave in podobno. Tukaj je vpliv okolja včasih negativen in slab do zdravnikov, vsekakor izkoriščen je bilo odlično za razpravo. Potem je dr. Noč zelo dobro podal izobraževanje prebivalstva o urgentnih stanjih. Mislim, da je to ena taka konkretna pobuda, ki je vredna, da si jo zapomnimo. Namreč zdravje je skrb ne samo zdravstvene službe, ampak celotne družbe. No, potem seveda smo nadaljevali z drugimi temami, zelo nekako zelo zapaženo z moje strani je bila ugotovitev, da velike reforme so bile vedno iluzija. Iluzija. In sicer mi stalno poslušamo od leta 2000 velike zdravstvene reforme. Od časov, ko je gospod Keber bil minister od 2000 do 2004 in potem se je kar naprej nadaljevalo. Imamo pa reformo zdravstva, vse na glavo obrnil. Jaz vam povem, ta zakon, ki ga imamo z leta 92, je dober. Je zelo dober. So pa nekatere stvari, ki jih je treba dopolniti, jasno, pa spremeniti in podobno. In ta v vseh teh mandatih, ko sem bil poslanec, me je strahotno motila ta euforična zamisel, da bomo pa reformirali zdravstvo. Kaj bomo reformirali? No. Kaj pa? Seveda, marsikaj treba popraviti. Ampak to so korekture, ko čepluješ z ladjo, prekooceansko ladjo v določeno smer, mogoče mečkem zaviješ levo, pa malo desno, ne pa, da greš trikrat okrog, obrneš pa na mesto proti Ameriki, zaviješ pa proti Indiji. Zelo dobra
zavest za naslednjo vlado. Tudi Marušič je nazadnje pol spremenil, rekel, nadgradnja zdravstva in podobno. Zelo pomemben pristop do problemov zdravstva je bil s tem nakazal. Potem seveda smo bili priča zelo plastičnemu prikazu, kako potrebujemo boljšo službo duševnega zdravja na osnovnem zdravstvu, kjer se na nivoju osnovnega zdravstva, to se pravi, kjer je treba to problematiko resno sprejeti, kjer se srečujemo torej za vprašanje mreže. Mreža bi morala določiti na 30 tisoč prebivalcev, v nekem kraju mora biti recimo, morajo biti trije psihiatri, ambulantni, ki delajo v ekipi ali ki podobno. Stvar mreže. 92. leta je bilo rečeno, v 6 mesecih bo določena mreža javne zdravstvene službe, leta 92 je bilo to napisano. Pa je bilo potem vrsta sprememb zakonov, pa je bila vrsta resolucij, tri resolucije velike, tako da dele so bile. In pošte mreže. Potem, da nadaljujemo, gospod Zevnik Medikont je odlična ideja, mislim, da bo ta stvar se nadaljevala, vsaka zdrava stvar se nadaljuje. Vsekakor pa sem proti centralnemu naročanju, da, ki ga ima določena oseba na Ministrstvo za zdravstvo v svojem kabinetu in bo naročal za celo Slovenijo preko svojih simpatij in podobno. Tako se je razmišljalo pri centralnem naročanju, veste? Odlično. Seveda potem je vprašanje domskega zdravnika. Mislim, da je to vprašanje zanemarjeno, resnično zanemarjeno prav in je to eden od osnovnih problemov. Mislim, da zakon o dolgotrajni negi oziroma zavarovanje za dolgotrajno nego še dolgo ne bo prišel na plano, ker bi zahteval nova sredstva, nov davk. Poznamo primere iz Evrope, recimo Luksemburg, Jamaica, pa so 20 let pripravljali posebno zavarovanje za dolgotrajno nego. 20 let so tekle priprave, sedaj plačujejo 1% od vseh možnih dohodkov. Gre za te namene. To je dolgotrajen proces, seveda, ki bo trtorek, je pogajal, ko bo pa treba nujno ustreti. Potem je seveda vprašanje osnovnega zdravstva. Mislim, da smo tukaj se soočili z idejo, da je treba ojačati to službo in seveda pri zmanjšanju količnikov na 1500 na zdravnika pomeni toliko več kadra, pomeni zopet mreža javne zdravstvene službe, zopet smo pri mreži. Zelo, zelo pomembna pa je ideja, kako naj bi tudi lokalna skupnost občine pripomogle k polnjenju mreže oziroma k privabljenju zdravnikov v osnovno zdravstvo. Mislim pa, da tukaj se pokazale velike anomalije, so že bili, poznamo na Štajerskem, je že bil v kraju, zelo odročnem kraju, zdravnik je dobil koncesijo, je mu občina, da ga je privabila, mu je dala parcelo, da si je zgradil hišo, sam si zgradil hišo, se je zakreditiral. Potem se pa je spremenila občinska oblast, je prišel z druge politične opcije župan in je bila seveda koncesija ukinjena. In sedaj je ta kraj 25 km stran iz Ptuja brez zdravnika. Ne? Velika napaka, da so koncesije dane v roke župana. Velika napaka. Tudi v Ljubljani, da župan določa koncesije za lekarne. Vemo, kaj se pojavlja. Torej, tukaj pa je potrebno, da se to rešuje centralno, tam, kjer je država odgovorna za to mrežo, to se pravi na ministrstvo. Tudi to bo eden od problemov, s katerimi se bo treba soočati. Vsekakor pa
je zelo dobro bila podana ideja kakovost v zdravstvu in sicer prenos metod učinkovitosti, sem si prav zapisal, prenos metod učinkovitosti iz zasebnega v javno sfero. Plačni sistem je ravno nasprotje tega. Je uniformiranje, so socialistične plače. To je bila vse za zdravstvo, najmanj pa kar lahko rečemo za zdravnike, velika napaka. Enotni plačni sistem, socialistična uravnilovka, ne sodi na področje zdravstva, predvsem ne na področje zdravnikov. Kajti, metoda učinkovitosti prenesti iz zasebnega v javno pomeni, da plačeš toliko naredi, da zdravnika, ki je recimo kirurga, ki ima 3 težke operacije na teden, plačaš pol manj kot tistega, ki ima 6 težkih ali pa 10 težkih operacij na teden. To je ta zasebni sektor oblikovanja učinkovitosti. In seveda, da ne govorimo o menedžmentu, ki nima tudi nobenega orodja, da bi deloval tako, kot se to kot deluje v zasebnem sektorju, nima nobenega orodja. In jasno, da se iz tega ne bomo izkopali, predvsem z vidika. Če ste sledili to zdravstveno reformo in to razpravo v državnem zboru, imamo izredno, v naši slovenski politiki, izredno močno strujo popolne socializacije v slabem pomenu, socialističnega obravnavanja zdravnikov, zdravniškega dela, socialističnega obravnavanja uradnikov in celo zdravstvo je skup nekih birokratov, tako pojmujejo. In ko govorijo, nočemo zasebne prakse, nočemo profitne dejavnosti v zdravstvu, odklanjajo tudi vse te mehanizme učinkovitosti, ekonomske učinkovitosti, ki se kažejo v stimulaciji, v spoštovanju dela in učinkovitosti in strokovnosti, ki se to spoštovanje seveda pokaže potem tudi v žepu. Vse to je normalno. Ne? Torej, to bo velik problem v Sloveniji, kajti mi tudi javnost zelo hitro pritegne tem floskolam in tej govorici, veste, kot ste jo slišali mogoče v teh časih, ko se je tudi v parlamentu kdaj razpravljalo o profitni dejavnosti v zdravstvu, tako imenovani profit. Kot da bi njihove ministri delali za stoj in ne za plačo. Vsekakor pa zelo pomembna ugotovitev, ki je bila to dani, da zdravniki niso del problema, ampak del rešitve. In jaz apeliram na bodočo politiko, da bo znala to spoštovati. Nobene večje spremembe na bolje v zdravstvu ne bo brez sodelovanja vas, brez sodelovanja zdravnikov. Politika, ki si umišlja, da bo sama predstavljala figurce na šahovnici in sama najdla in v svojih kabinetih pogruntala rešitve, ne bo uspešna. Pred drugo svetovno vojno ni politika v stari Jugoslaviji, ni politika pogruntala zdravstvene domskosti in zdravstvenih domov, skupinske prakse, tako rekoč, takrat je bila skupinska praksa. Ni. To so zdravniki pogruntali. Zdravniki. Pelci. Ne? In vse ali pa ginekološko obravnavo, preventivo, nosečnic in tako dalje, to so prvo, so dohtari to pogruntali. So čutili, kaj narod potrebuje, ne politika. In tudi v današnjem času se pričakuje od zdravnikov prvi signal in tudi korektura, kako naj politika pristopa k novim izzivom. Torej, omenjeno je bilo tudi, da je resolucija bila v prejšnjem mandatu sprejeta, seveda pa za odhodom ministrice je padlo vse v vodo. Žal tako je. In nov
ko je Miklavčič prvi osnutek dal, pa potem je Marušič prišel o zakonu zdravstvene dejavnosti, verjetno ga poznate, vse nekateri, leto pa pol je na lagerju, pa sploh ni šel naprej, imeli smo javno predstavitev v njem in potem sploh ni šel naprej ta zakon. In smo ugotovili, da je ta zakon v živem nasprotju s tisto resolucijo. In ena resolucija, ko se pripravlja druga, se vse to pozabi. In se vse resolucije, ki sem jih jaz doživel v parlamentu, so pravzaprav pisane samo, ne vem, za koga. Da imajo tisti, ki so jih pisali honorarje, visoke honorarje. Sem prepričan, da bo naslednja politika k temu bolj resno pristopila. Resolucija 10-krat krajša, ne 300 strani, ampak kvečemu 20 strani, ampak tista mora držati. Tam je treba potem odklukavati. To smo rešili, to smo rešili, tega še nismo, to bomo takrat in do takrat in podobno. Tako da je ta, no, jaz sem tudi nekaj svoje mnenje zraven povedal, mislim, da so ti poudarki izredno pomembni in jaz sem jih vesel, da smo jih danes izrekli, vsekako pa to ne sme biti zadnji sestanek in kaj edino tako se lahko problemi rešujejo in iščejo tiste optimalne rešitve. Hvala lepa. Imel sem res priložnost poslušati spoštovane profesore in profesorce za zelo lepe ideje. Mislim tudi osebno, ne samo kot nek človek, ki dela tudi v odboru za zdravstvo. Rad bi nekaj malega dodal, pa ne bom predal. Današnja tema je pravzaprav se nanašala na tisto, kar pravijo strokovnjaki, na tisto 10% vpliva, ki ga ima svet na področju zdravja. 90% vpliva na zdravje prebivalstva ima nek družbeni splošen standard. To sem slišal in bil s tem sprva začuden, potem pa sem se prepričal, da drži. Tri leta nazaj na Bledu, ko je evropska podružnica lahko imela in zelo pomemben srečanje takrat v času, ko smo bili na ministrstvo. Torej, en angleški profesor, ki je to zelo nazorno povedal, je rekel, torej, če hočete skrbeti, da bo zdravstveno stanje prebivalstva, boste največ nadili s področja politike, če boste omogočili razvoj družbe, da bo bogata, napredna družba, ki bo imela visok standard in s tem prišel tudi zdravstveni standard. In ta vpliv je najmanj 90% vsega vpliva. Vsa medicina skupaj lahko vpliva samo manj kot 10%. No in je rekel še drugače, povejte mi, koliko zaslužite in povedal vam bom, koliko boste lahko pričakovali v življenju. Pozabil sem njegov ime in priimek, odlično predavanje. Torej, zdravstvo kot tako je torej zelo pleteno v družbeno okolje. Ni vseeno, ali živiš neki Afriki, kjer pač boš čakal tam kakšnih 40 najboljšem primeru, ali pa v neki razviti evropski državi z visokim družbenim in življenjskim standardom, kot je Švedska in tako naprej, ker seveda so zadeve čisto drugačne. No, samo za ta prenos misli, ki sem jih slišal tri leta nazaj. Sicer pa samo poudarka, kar sem pravzaprav že slišal in sem si zapomnil, ne, primarno zdravstvo in problemi iz primarnega zdravstva so objektivni in stvarni in tu prisotni in zanimivo, da so v bistvu zelo enostavno rešljivi in primeri v svetu znani, pa zdravstvena politika v Sloveniji tega noče razumeti. Če ugotavljamo, da imamo približno glede na evropske primerjave na primarni službi 20% zdravnikov primarne službe premalo na prebivalstvo, bi se to dalo rešiti na zelo preprost način. In sicer, da tiste zdravnike, ki več delajo, pač več plačajo. Zato ne morem razumeti togosti plačnega sistema vsa ta leta, ki vse to ukalupla v neke okvirčke, neke predalčke in poznam primer izpred let v Kopru, je bil zdravnik, ki je napravil 350 opredeljenih prebivalcev Kopra in nekdo drugi, ki je imel skoraj 3000, vratno sta imela pa pravzaprav oba ista plača. Torej,
skrajnost absurda v slovenskem okolju. Torej, se strinjam, da treba normo torej preskrbljenosti zdravnikov, ki mora biti seveda primerno razpršena, doseči. In to se bo doseglo relativno kmalo, ker mi morate vedeti, da imamo šolajočih se mladih bodočih zdravnikov v Sloveniji zdaj ogromno. In bo kmalo bodo tudi oni, po mojem, nezaposleni. Ampak v tem mestnem času mislim, da je politika dolžna preskrbeti motivatorje in nagrado za tiste zdravnike na terenu, ki toliko več delajo kot drugi. Na koncu koncu je to pravično. Kot je pravično, da tisti zdravnik, ki dobi 3 velike operacije na teden, proti tomu bi 10, da ima manjšo plačo. No, to sem vesel, da je tudi že predsednik v nagovoru na to stvar nakazal. No, druga zadeva je, kako pa pokrivati nezanimiva delovna mesta za zdravnike na terenu. Tudi tu so preproste rešitve. Če pač v nekem kotu, kjer je nezanimiv za meščane, pride nekdo delat, mora biti za to motiviran. In ponavadi se v sodobnem svetu to motivira preprosto za denarno nagrado. In primer sem šel iz Švedske, pač da nekemu zdravniku, ki dela v zelo odročnem kraju, pač so dali skoraj plačo. Tako se v demokracijah in v urejenih sistemih tako urejajo. Se pravi, ta problem primarne službe je pravzaprav enostavno rešljiv, samo malo poštenih meril moramo imeti in odpraviti rigidnost in togost tega plačnega idiotskega sistema, ki na tem področju je zdaj že resnično neumno. Zdaj, kako je še s primarno službo, pri nas smo podedovali te zdravstvene domove, ti so pač neka posledica nekega gospoda Štamparja, ki se na svoj način v jugi to zamislil. Razvili smo do neke mere, seveda nimajo vse slabega, še zdaleč pa nimajo vse dobrega. Neko sobivanje bo treba vzpostaviti, nikakor pa, in se strinjam z kolegom Cinkvijatijem, ni to za prepuščati občinskim možem, ker je to preveč podvrženo resnično delovni politiki in enemu dajo pretirano količino, drugimu pa zanikajo in tako naprej, skratka, ta koncesionarstvo v občinskih okvirih je verjetno tudi za popravljanje. Zelo zanimiv misel je bila gospoda profesora Noča, opozoril je na probleme urgentne službe. Tu bi rad povedal, da v Sloveniji še nismo niti v zdravstvenih okvirih doživeli prebliska, da ločitev zdravstva na primarno, sekundarno in terciarno zdravstvo še vedno velja, da pa se v modernem svetu in evropskem državi dodalo tudi urgentno službo kot neko četrto vejo zdravstvene konkretne oskrbe prebivalstva in tukaj imamo veliko zamudo. Da ne sem govorim, da so ti urgentni centri v večjih krajih v Sloveniji praktično zamrli, da ljubljanski urgentni center nespodobno stoji in da se, ne vem kaj se problema. Skratka, problem, da vzpostavimo podobno evropsko primerljivo urgentno službo v Sloveniji, je več kot pa reč. Zanimiva je bila uvodna misel profesora Horvata, da tudi v modernem svetu etika na področju zdravljenja seveda nikakor ne bo škodila in se velja včasih staviti konje in tudi na to pomisliti. Ne? No, zelo zanimiva je bila tudi misel o kakovosti kot taki. Jaz bi tudi dodal, da v Sloveniji že o kakovosti v zdravstvu zelo dosti govorimo, zelo malo se pa stvarno razen napisanega ne naredi. To pa zato ne, ker dejansko v svetu smo spoznali, da je kakovost pravzaprav plod konkurenčnega okolja. Torej, dokler bo v zdravstvu nekonkurenčno okolje, dokler bo vse pod enim reglementom, pač v nekih birokratskih predpisih, lahko o kakovosti pišemo 100 predpisov prave in stvarne kakovosti ne bo. Šele takrat, ko se bomo za paciente, zdravniki in zdravstvene ustanove borili, ko bomo se na ta način začutili notranje potrebo, da se v kakovostno uredimo, bomo začeli o stvarni kakovosti govoriti. Tehnologije so poznane, ampak dokaj ne bo potrebe po uveljavljanju kakovosti v Sloveniji, bo bolj v nazivu. Peter Drucker je seveda guru na področju menedžmenta neprofitnih organizacij in bi ga bilo dobro res ponovno vesti v študijsko gradivo tudi na medicinski fakulteti, ker je ta misel, da je gospod Pjavta to prenesel, da bo javni sektor učinkovit takrat, ko bo posnemal metode zasebnega nedvomno dejstvo, to je še posebej treba prenesti v menedžment naših ustanov. Tukaj smo daleč od tega delovanja naših velikih ustanov, kliničnega centra Ljubljana, Razdolje, socialistično,
tu ni moč govoriti o nekem menedžmentu, prej lahko govorimo o dogovorni ekonomiji, ki seveda tak način ne more biti učinkovit. Seveda plače zdravnikov, ki so tista front linija v zdravstvu, ne more biti po nekih predančkih, ko so že večkrat povedali. Zdravnik mora biti motiviran za to, da dobro dela in če pač dobro dela, ne in če premalo dela, mora biti ustrezno manjšo plačo. Povedal sem primer iz primarne službe, primer iz Kopra, ki sem se takrat zagravil temu, ampak tak je bil 350 proti skoraj 3000, plače ste bile pa enakima. Ne? In to velja tudi v bolnišnicah, to velja tudi v splošnih zdravnikih, to velja pri psihiatrih in tu bi rešil zdaj ne nazadnje, oziroma zadnje, pa ne najmanj pomembno. Primer psihiatrija je sramota za slovenski zdravstveni sistem. Imamo izrazita koncentracijo vseh psihiatrov skoraj v Ljubljani, na terenu pa se celo področje, ki nikoga ni. In je ta asimetrija in koncentracija seveda plod popolne stihije na tem področju. Tako politične, kako strokovne, po mojem mnenju. Tu je so krivda tako zdravstvena politika, kakor tudi psihiatrična stroka, ker so kar oboje skupaj to delali. Torej, toliko te misli, samo ponovil sem neke poudarke, ki so jih gospe in gospodje, ko ste jih pred mano povedali, zdravstvo je pa tako bogat in tako kompleksen sistem, da ima še cel kup podrešitev. Je pa samo zaključek, glede na to, da sem kar dosti let vodil zdravstveno ustanovo in tudi poznam zdravstvo z več vidikov, lahko povem, da če se v prihodnjem letu zdravstveno bo nekaj temeljito ugradilo kot si izboljšavo, preskočilo reformo, kot izboljšavo bo zdravstveni sistem začel kolabirati te sredi leta, kar pomeni, da ne bo denarja ne za plače, ne za zdravila in upam, da bo nova oblast znala to primerno ukrepati, ker finančni kazalci bodo tu neizprosno udarili po mrli in ideologiji v tem področju, tako kot pač v nasploh ekonomiji, ker kriza je pač družbeno zdravilo. Hvala lepa. Dovolite, da se zahvalim profesoricam in profesorjem, vidite, kako uravnoteženo je to misije, da se zahvalim mladim zdravnicam, zdravnici in zdravnikom, vam, ki ste si vzeli čas, da ste prišli, predsedniku, ki si je vzel čas in je poslušal cel čas, kaj je bistvo izzivov, bodočih izzivov v zdravstvu, in res je bil izjemno koristen večer, izjemno koristna in prijetna komunikacija, kulturna komunikacija, kar tudi manjka v naši družbi. In jaz bom samo uporabila besede profesorja, ki je rekel, 55 let sem v zdravstvu in skozi se govori o reformah. Torej, samo govori, ne naredi se neveliko in zato predlagam, da se razidemo s to mislijo, da zdravje je nedeljivo. Hvala in lahko noč.